predvsem skoncentrirali na področje raka in preventive in harm reductiona v zvezi s tem, tako imenovanega harm reductiona. In seveda konferenco, ki smo imeli 6. decembra lani, ki je tudi govorila o različnih zdravstvenih politikah, aktualnih na tem torej področju, in ki je postregla z zanimivimi zaključki, od tega, da je seveda mora biti človek v ospredju, od tega, da seveda je treba upoštevati znanstvene izsledke v kreiranju zdravstvenih politik, torej ne samo znanstvene izsledke z področja zdravstva, ampak tudi ekonomike, organiziranosti, upravljanja, da je potreba več vlagati v znanost in raziskave z tega in tudi seveda širših področij. Torej, da je potrebno sodelovanje med različnimi izvajalci zdravstvenih storitev, regulatorji ter številnimi deležniki v zdravstvu in seveda tudi pacienti na drugi strani. Da smo ugotovili, da je 90% prezgodnih smrti v Evropski uniji posledica slabe sistemske skrbi na področju preventivnih dejavnosti. Da je torej tudi zelo pomembno tako imenovana harm reduction, kjer seveda nekdo, ki ne more spremeniti življenjskega sloga, pa vseeno lahko morda zmanjša škodo, ki si jo potencialno dela. Da je COVID pandemija bil pravzaprav en, nažalost, primer v živo, neko testiranje zdravstvenega sistema v živo in v glavnem so sistemi se pokazali za nevzdržne, tudi slovenski. Ugotovili smo recimo, da je potrebna temeljita reforma slovenskega sistema. Žal nismo seveda mogli v zadnji diskusiji vseh elementov prediskutirati, ker so tukaj seveda mnenja različna. Ampak tudi današnja konferenca, ki je pa namenjena predvsem torej bolj tem temama, ne, bomo se dotaknili stvari, kakšne reforme bi bile potrebne. In seveda ugotavljali smo tudi prek našega poljskega prijatelja, dr. Fala, da EU-13 v teh mednarodnih primerjavah zaostaja v vseh zdravstvenih kazalcih. Tako da jaz bi vas še enkrat vse lepo pozdravil, vse predavatelje, hvala za udeležbo. Ta simpozij organiziramo v sodelovanju z Javno agencijo za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije in tako tudi kot prvega našega predavatelja predstavljam profesor dr. Mitjo Lanščaka, specialista interne medicine in kardiologije in seveda direktora Javne agencije za raziskovalno dejavnost in dejavnost Republike Slovenije. On ima naslov, kaj lahko slovenska znanost naredi za boljše in učinkovitejše zdravstvo. Verjamemo, da lahko marsikaj. Ne? In seveda, verjamem, da bomo slišali nekaj zanimivih besed iz ust prvega človeka ARRS-ja. Zahvalil bi se tudi Slovenski tiskovni agenciji, ki v živo prenaša to konferenco, tako da bo res lahko najširše odmevala naokrog in seveda za svojimi na sveti in pa usmeritvami pomagala k boljšemu zdravstvenemu sistemu. Profesor Lanščak, prosim. Dobar dan v mojem imenu in imenu sodelavcev na agenciji. Hvala za vabilo in hvala za možnost, da lahko to organiziramo skupaj z vami. Jaz bom probal zdaj svoje diapositive pokazati. Upam, da jih vidite. Vidimo, ja. Torej, zdaj vi, ja, tako, v redu. Torej, ja. Moja naloga danes malo razmisliti o tem, kaj lahko slovenska znanost naredi za boljše in učinkovitejše zdravstvo. Torej, jaz sem zdaj na sedežu vršilca dolžnosti ARRS, po osnovni izobrazbi sem pa zdravnik, tako da recimo, da imam nekaj izkušenj, da o tem nekaj povem. Ampak dajmo začeti na začetku. Slovenija, jaz jo vedno predstavljam kot kompaktno državo, ne kot majhno državo, ampak kot kompaktno državo in to ima tudi v smislu medicine in znanosti lahko številne konkurenčne prednosti. Trenutno v Sloveniji znašajo bruto izdatki za raziskovanje in razvoj skoraj 2%, kar seveda še ni dovolj in moramo težiti k temu, da pridemo do višjih številk. Ampak vseeno, kaj pa si lahko s tem privoščimo tudi v smislu zdravja in pa zdravstvene oskrbe. Že je bilo omenjeno, da je 90% smrti v Evropi takšnih, ki so odvisni od številnih pogojev in še vedno so na vrhu v Evropi bolezni srca in žilja, na drugem mestu so pa maligna obolenja, torej to tudi potem mora predstavljati nekako naš fokus v že znanstvenem pristopu k medicini, pa tudi imamo organizacijskem pristopu.
Zdaj, čim smo povedali, da se ukvarjamo s kroničnimi boleznimi, kamor spadata rak in pa bolezni žilja in srca, seveda to ni samo več stvar zdravja oziroma zdravstva oziroma zdravstvene politike, ampak se v vse to preko dejavnikov tveganja vključujejo vse druge panoge, od različnih ministrstev, različnih področij delovanja države, kot tudi do znanosti. Torej, če potem uporabimo znanstveni pristop, seveda lahko računamo s tem, da se na koncu izboljša zdravje, v tem primeru zdravje populacije, pravzaprav, z vsemi parametri, ki jih lahko v tem kontekstu merimo. Tukaj samo, da še enkrat ponazorimo. Torej, na koncu, če vi želite imeti zdravo družbo, to ni odvisno samo od medicinske oskrbe, ampak od vsega drugega. In vemo tudi to, in to je tudi v Sloveniji znano, da se socialno-ekonomski status v obratnem sorazmerju pokriva s pričakovano življenjsko dobo. Torej, imamo os od jugo-zahoda proti severovzhodu in v Pomurju, na žalost, vodimo po vseh kazalnikih slabega zdravja. Kako pa lahko v ta kontekst pripeljemo znanost? To so sredstva, s katerimi razpolaga ARRS za znanstveno-raziskovalno dejavnost, in ARRS v bistvu je glavni distributer sredstev za znanost v Sloveniji. Vidite, da sredstva rastejo, da je tak trend predviden tudi prihodnje, in torej s tem nekako se poskušamo pridružiti državam, ki za znanost in pa za raziskovanje namenjajo dovolj, in do tja bi lahko prišli v naslednjih letih. Torej, denar verjetno ne bo največji problem v tem kontekstu. Ta denar razdelimo na različne načine. Največ gre za raziskovalne programe in raziskovalne projekte. Znaten del za mlade raziskovalce, ki je en zanimiv instrument, ki bo leta 2025 praznoval 40 let v Sloveniji. Torej, vsako leto imamo aktivnih nekako 900 mladih raziskovalcev, od tega na novo okrog 220. V kontekstu napredka znanosti je pa verjetno najbolj kompetitiven oziroma najbolj aktualen ta del, ki je namenjen raziskovalnim projektom, torej nekako 25%. To je tisti del, ki spodbuja novo znanost in pa povezovanje med različnimi znanostmi. Seveda ne smemo pozabiti tudi na denar iz tujine, čeprav je za temelj znanosti je potrebno imeti stabilno financiranje doma, ampak seveda izzivi, ki so na področju medicine, se morajo povezovati tudi z denarjem iz tujine, kjer imamo številne možnosti, in moramo reči, da Slovenci še vedno nismo dovolj uspešni, in tudi tukaj moramo narediti nekaj, da olajšamo pridobivanje evropskih sredstev, bodisi v samem pisanju prijav, bodisi v oblikovanju pozivov za raziskovalna sredstva. Nazadnje, ampak ne najmanj pomembno, razdelitev sredstev po vedah glede sredstev strani ARRS. Vidite, da ima medicina najnižji odstotek. Zdaj, če je to prav ali ni prav, je drugo vprašanje. Verjetno je pa treba težiti k temu, da se sredstva razporejajo tja, kjer je odličnost in kjer lahko pričakujemo pomembne preboje. In v medicini prav gotovo mislim, da to je področje, predvsem tudi v povezavi z drugimi znanostmi in v interdisciplinarnem področju. Morda pogled v Slovenijo in nekatere glavne poante, kako bi lahko povečali sodelovanje med znanostjo in medicino in potem pač izboljšali v končni fazi zdravje populacije in pa zdravje, s tem tudi zdravje države. Torej, v slovenskem zdravstvu se še vedno soočamo s tem, da digitalizacija ni na neki solidni stopnji, ampak je prej v povojih. In to je nekaj, kar vpliva potem tudi na stroške zdravstvenega sistema in pa tudi na to, da ni ustreznega pretoka informacij. Zdaj, vedno imate v zdravstvu opravka z velikimi bazami podatkov, ki jih zdravniki ne vemo dobro obdelati, in tu sigurno pride do tega, da se moramo začeti pogovarjati z drugimi glede analize in pa tudi glede aplikacij umetne inteligence. Zdaj, v Sloveniji imamo nekako 13 do 14 bolnic, ki se ukvarjajo z akutno medicino, in to ni veliko, ne? Torej, če bi mi potem postavili ustrezno raziskovalno platformo,
bodi si preko raziskovalnih enot, bodi si na kak drug način, potem bi imeli avtomatsko pokrito celo Slovenijo. Če to združimo še potem z velikim bazim podatkov, ki si omenil, to je centralni register prebivalstva, potem baza predpisovanja zdravil in pa nacionalna baza hospitalizacije, potem imamo pregled nad celotnim dogajanjem v Sloveniji. Slovenija je tudi ena od držav, ki, če bi imela vzpostavljen sistem preko enot za klinično raziskovanje, bi bila zelo konkurenčna tudi na področju kliničnih raziskav, bodi si farmacevtskih, kot tudi akademskih kliničnih raziskav. Tudi zato, ker bi s tem imela pokritost celotne Slovenije in pa nacionalni vzorec. Zelo velika upanja polagamo v translacijsko medicino, ampak v Sloveniji ponovno nismo še naredili dovolj, da bi to bilo realno. Imamo pa dobre pogoje. Na koncu, če mi naših rezultatov ne komuniciramo z javnostmi, in to namenoma javnostmi, torej ne samo laična javnost, ampak med javnostmi, tako med strokovnimi, horizontalno, vertikalno, potem tudi, če imamo najboljšo znanost, če tega nihče ne pozna in o tem nihče nič ne ve, potem pač nismo naredili nič. Morda nekaj konkretnih predlogov. Torej, v medicini vedno operiramo z smernicami, ki so nekako navodila za uporabo v klinični praksi. To so zadnje smernice za področje srčnega popuščanja, kjer je nekaj navodil, ki bi v bistvu jih morali uporabiti v klinični praksi. Torej, tisto, kar je ena A in ena B, to mora priti v klinično prakso, torej ima učinek in je temelji na ustreznem številu raziskav. In potem sem se jaz vprašal, kaj potem od tega v Sloveniji je dosegljivo, kaj je plačano, kaj počnemo in kaj so naslednji koraki. In tu so rezultati. V Sloveniji, v bistvu na področju medicine, moramo ugotoviti, da večina, če ne vse stvari, ki so dosegljive v svetu oziroma aktualne, so dosegljive v Sloveniji, da so plačane strani zdravstvenega sistema. Vprašanje je pa, če vse uporabljamo, ne, tako, kot bi bilo potrebno v skladu s smernicami. In tukaj, če bi imeli mi ustrezen informacijski sistem in tudi platformo postavljeno, bi to bilo sigurno boljše. Torej, o tem se je treba pogovarjati tudi v sozvočju z drugimi znanostmi in pa predvsem glede digitalizacije v zdravstvu. Če bi mi imeli te stvari urejene, bi lahko zelo učinkovito tudi nastopali z našimi rezultati. Torej, primer je epidemija COVID-19. Tukaj imamo dve državi, to je Islandija, to je pa Izrael, kjer so pravzaprav z uporabo tega, kar zdaj opisujem, so prišli v najboljšo medicinsko oziroma drugo najboljšo medicinsko revijo na svetu, ampak najbolj cenjeno, to je New England Journal of Medicine. In oni so imeli kup člankov objavljenih na ta način, s tem, da so v bistvu pogosto samo spremljali epidemiološke kazalnike. In to bi bilo v Sloveniji prav gotovo možno. Pridemo zdaj na področje translacijske medicine. Torej, v Sloveniji imamo zelo dobro bazično znanost, ki pa se na žalost med seboj ne povezuje. In potem tudi v medicini ne pride do prebojev. Tukaj je marsikaj našteto, kar sem že prej omenil. Tukaj je recimo opis razvoja zdravila in tudi te stvari bi lahko v Sloveniji postavili vsaj v nekaterih točkah. Seveda je tukaj potrebno potem tudi razmišljati o tem, da to ustrezno financiramo in poleg sredstev strani države je treba razmišljati o tem, da pripeljemo tudi druga sredstva in da s tem omogočimo celoten prehod med stebri od 1 do 9. Zdaj v Sloveniji kakšne možnosti imamo? Torej, ARRS je že bil omenjen, druga agencija, ki se tu mora aktivno vklapljati, je Spirit in v prihodnosti sigurno moramo razmišljati o tem, da se te dve agenciji povežeta in potem, da imata tudi v kontekstu znanosti in medicine skupne razpise, ki potem lahko povežejo vso raziskovalno sfero v Sloveniji. Druga stvar, ki je konkretno verjetno možna in bo potrebno o njej razmišljati, v Sloveniji ponavadi razpisi niso tematski, razen ciljnih raziskovalnih projektov. Poleg tega smo uvedli tudi velike temeljne projekte, ker je pogoj, da se morajo povezovati inštitucije med sabo in mogoče bi kazalo, da gremo v en hibrid, torej da imamo ciljne raziskovalne projekte, ki so velike.
Zdaj, kljub temu, da sem opisal sistem tako, da ni še popoln, medicinsko raziskovanje v Sloveniji je nekako uspešno. Ne? Tukaj bom pokazal en kazalnik, to je število citatov, kar je dosegljivo na Sikrisu. In to so znanstveniki, ki imajo največ citatov v Sloveniji. Vidite, da so sami fiziki, med prvih 20 pa dva medicinca. Ne, torej, je medicina prva veda, ki se po tem kriteriju, pa še po drugih, res uvršča v vrh slovenske znanosti. To je pa enak parameter na področju medicine, kjer je tudi zastopanost različnih panog izrazita, in to tudi govori o tem, da ni samo ena panoga v medicini, ki je bila zelo uspešna. Torej, na koncu, kot sem povedal, ne, tudi če smo zelo uspešni, pa zelo dobri. Če tega ljudje ne vedo, in tu mislim od splošne javnosti do strokovne javnosti, potem nismo naredili nič. Torej, s komunikacijo znanosti moramo narediti nadaljne korake, tudi zato, da se znanstveniki poznamo med seboj, potem si lahko pomagamo, tudi izmenjamo informacije, pridemo do skupnih raziskovalnih tem. In seveda je to treba komunicirati z javnostmi, ker če javnost ne bo zaupala znanost, potem se bo dogajalo marsikaj, čemu smo bili priča tudi med epidemijo, in mislim, da si znanost, tako medicinska kot katerakoli, mora izboriti oziroma postaviti svoj položaj v vseh javnostih, in to je ne nazadnje odvisno tudi od nas, samih znanstvenikov, seveda pa tu pomoč je več kot dobrodošla. V ARRS imamo sedaj strategijo komuniciranja z javnostmi, ki jo seveda moramo uresničiti, in zato pa potrebujemo tudi ustrezno izobraženo ljudi, in na sedanje dogovor z ministrstvom mislim, da smo blizu tega, da bomo lahko zaposlovali, in bo ARRS se sigurno tu zelo aktivno vključil, da bo slovenskim znanstvenikom pomagal v tem kontekstu. Torej, tudi današnje srečanje vidim kot eno od takih, torej za komunikacijo znanosti med znanstveniki in pa preko STA, za kar se zahvaljujem STA, tudi do ostalih javnosti, in mislim, da so take prireditve oziroma dogodki več kot potrebni, in brez dvoma se bomo v ARRS tega tudi udeleževali in bomo veseli vsakega vabila. Jaz bi tukaj zaključil in se veselim nadaljnjih prispevkov, ki mislim, da bodo še bolj natančno povedali vse nekatere od stvari, ki sem jih jaz odprl, in se veselim razprave na koncu, potem pa seveda sem vse skrbno zapisoval in videl, kaj se da uresničiti preko ARRS in njenega poslanstva. Hvala lepa za vabilo in upam, da nisem bil predolg. Super, profesor Lenščak, tudi ste časovno dejansko v okviru. Tako se vam zahvaljujem, ker konferenca je kar dolga in bi radi ostali v tem časovnem okviru, kot smo ga napovedali. Tudi hvala vam za prezentacijo in, bi rekel, pozicioniranje znanosti v celotnem, bi rekel, v celotni družbi, v celotni sferi in seveda v tem okviru posebej zdravstvenega dela. Tako da jaz sem tudi želim seveda veliko uspeha pri nadaljem delu, da boste realizirali dobre ideje, ki jih imate okrog obeh tem, ki sem jih omenil. Se pravi, širša znanost in seveda tudi zdravstvo v tem okviru. Morda, ali ima kdo kakšno vprašanje? Sicer predlagam, da se vprašanje lahko kar postavijo preko četa, tako da jih bomo potem lansirali. Zahvaljujem se profesor Lenščaku tudi zato, ker je na poti danes, pa se nam je vseeno priključil, tako da smo nekako izimprovizirali to povezavo, ki je se odlično delovala, tako da je to dodaten plus vsemu, bi rekel. Dobro, če ni kakšnega vprašanja, vsekakor bodo kasneje sledila vprašanja, bi zdaj pravzaprav pozdravil našega poljskega prijatelja, profesor dr. Andreja Fala. On je predsednik Poljskega društva za javno zdravje, vodja oddelka za alergologijo, pljučne bolezni in interno medicino v Centralni klinični bolnišnici ter profesor medicinske univerzi v Wroclawu in univerzi kardinala Štefana Vicinskega v Varšavi. Skratka, naš prijatelj, ki je že sodeloval na naši konferenci in ki nekako, bom rekel, je predvsem zadolžen za neko mednarodno primerjavo, da tako rečem. Profesor Fall, Dil Andrej, I just introduced you briefly. I couldn't slice all your functions you have, but I certainly mentioned the most important ones. Welcome again at our conference. Well,
Again, welcome and please start with your presentation, and I'm sure some questions will follow. Please. Thank you for your kind introduction, Rasko. Dear friends, it's a real privilege to be here with you and to speak today. Thank you for inviting me. It's really a very nice occasion. I hope this is the second conference we meet at, and it's not the last one. We gonna speak today about the healthcare systems before, after pandemics, and all the shortages that may or may not arise in healthcare system of different countries, especially that Europe is mainly based on public financing in healthcare. So it's a very specific attitude that's quite different from the American or Japanese or Malaysian or Singaporean. So we have a big problem right now arising, and as an opposite to this, we need to remember that we have the other lack to support the finances of our healthcare system. Simply, we can prevent diseases, which we very often forget, and we even if we do not succeed in prevention, the primary prevention, we have secondary, tertiary, and so on and so forth. And Draska already mentioned during his introduction that one of the most recognized recently, especially in smoking, drinking, and in heavy drugs, attitudes is, lowering the risk. So harm reduction of the diseases if they already appear, or harm reduction of the substances or the behavioral risk factors before the disease develops. So to support the financial side, we need to think more closely about this way to lower to support to lower the health debt. The health debt is something that we're talking all about after pandemics, but let me remind that the health debt was always here. So the health debt in health care systems was always here. Why? Well, the definition, the financial definition of debt is at the right hand side of the screen, but let's look closer to the systems. Okay. Well, we have so diverse levels of financing. I at all the graphs, two red arrows will be pointing our two countries. So you see that you have much bigger, much higher financing than we do have in Poland, but still we have lower financing than the average OECD financing. So we can say that we could do better. So we could deliver better for our citizens, for those who need medical help in our countries. So maybe this is not a debt yet, but this is showing that still we have a way to go. Well, spending what we have to spend, both our countries do not cover 100% of the society needs for medical care. In all services, as you may notice, we cover only around 72-73% of the total need. So the other 27 or 28% of not covered needs is that of the system to the citizens, because the system promises all the citizens to have full access to all the services. If we do not fulfill it, that means that the system has a debt to pay off to the citizens. Well, when we look at the medical resources, so human resources and medical care, Poland is in a especially bad position because we have the lowest number of doctors and almost the lowest number of nurses per capita or per 1,000 inhabitants in Europe. Well, you are in a much better situation because even though you have quite a significantly low number of doctors per 1,000 of inhabitants, you have quite a good number of nurses, at least statistically, which makes your system a little bit stronger. But still, bringing these two data, so number of doctors and number of nurses, to at least the zero point, the EU point here and right in the middle, will cost some money. And this is also the health debt, so that the system has to pay. So we need to pay, and we need to bring these doctors to the system, to bring these nurses to the system, just to make the system safer.
Please look at this one. Nearly half of the adults across the whole OECD countries in Europe used telephone consultations, so online consultations during the pandemic. Please note that there are several countries, including Slovenia and Poland, that especially had a lot of a high percentage of these consultations, showing that possibly the physical services were not available enough for the patient to consult, so the patient did have to use the telephone or online consultation, which shows also that we can improve at this point. So that is increasing, and it will be increasing because we're getting older. This is the demographic effect in Poland, but I bet it's quite similar in Slovenia. So year by year, we have less the yellow field. It's the working age. And the darker field in the up of the demographic curve is the after working age. So it's increasing in number, the after working. So those who will be supported, so have to be supported by the healthcare system, but they do not provide. I mean, they do not work, they do not provide money, which shows in Poland, at least, that in, let's say, 20, it's 40, 35 years from now, we'll be facing at least 3% of general gross product, so country gross product. 3% will have to be added to what we're spending right now to fill the gap that's arising from increasing number of elderly people in the system. So this is a very important thing, because these all five components that I showed you are posing or already posed a huge health debt that will have to be paid off. What comes to this? What adds up to this during the pandemic? Please look at least again at our two countries. In all the countries, but in our more than an average, there are so-called unmet medical needs. So, there are things that people need to be taken care of, but for some reasons, geographical, financial, time-wise, whatever, they have not been taken care of. So they also add up to the debt. And this part really rose. It's much higher after the pandemic. Well, we're talking a lot about excessive deaths after pandemic. Let me briefly remind you what an excessive death is considered. Well, when we need an average, as the middle one, and it is 71%, average from the past 5 years, add up the amount of deaths assigned to COVID, reported as COVID, we have 85% of all the deaths in 2021. What is unaccounted for is the 15%. So that's why we called it excessive death, excessive unexplainable death. What is it really? So in some, we can say that maybe there's some unregistered COVID deaths, of course, part of it. Of course. Well, the mortality, because we're getting older as a society, the mortality is rising from year to year. So maybe this is 5%. But still, the grayish field that remains, it's about 12% of the total death, remains the excessive death. And when we look at the excessive death, again, in our countries, we can see that, especially in Poland, but also in Slovenia, the excessive death is quite considerable, and in both cases higher than the average in the OECD 35 countries taken into analysis. What does it mean? Well, for myself as a specialist in the public health, it means that the systems in our countries are not perfectly working. So for some reason, the basic level of health of our societies is a little bit lower than it should be. So we were more weak. Our citizens were more vulnerable during the pandemic time, and that's why in our countries especially we have an excess of death as compared to the countries that have their healthcare system at high level for a long time, because it doesn't help much that we have been doing fine in the five
past years, because well, the shape of the health of the society is being formed in decades. Let's say 25 years, we consider it one generation. Please have a look again at this graph, which gives the excess mortality not only as one group. And here Slovenia is doing great because, well, you have excess mortality, but in the elderly group, well, actually, it's a very high one, it's the highest in OECD, but you do not have any excess in the younger groups, which means that your system is doing pretty fine with the prevention and treatment of younger people, which is not the case in Poland. So we really need to work on our system, because people at the working age before 44 are dying off, which is really bad. And the level of this dying off is very high. So in this case, you are much better. Congratulations on that. But still, when we look at the past 2 years, we see that the life expectancy, so the expected length of living, both in Slovenia and Poland, dropped by one, in Poland by 1.3 years. This is the first time in the, after Second World War history in Europe, where the expected life length is getting lower. Please have a look what was happening in our countries before pandemics. You were rising by 0.2 year a year, so length living 0.2 per year. We were rising by 0.1. So it was a stable, well, slow but stable trend. It got reversed right in the pandemics in most countries. But, well, we are, again, performing worse than the average. So we need to look, you and we, or we together, we need to look at this closer to make it, to make it better for the societies. So where are we heading? Quo vadimus? Where are we going? How does it look after the COVID-19? Let me only remind you that during the over 2 years of the pandemics, over 6.3 million people died as of today, but at the same time, over 82 million people worldwide died because of the NCDs. This is non-communicable chronic diseases. This is the biggest, hugest killer in the history of the mankind, the NCDs. So this is the real problem for us in the coming future. Please note that when we look at the NCDs, at NCDs is everything, starting from diabetes, heart diseases, lung diseases, liver diseases, cancer, psychiatric diseases. These are all NCDs, and where they come from, I'll say it in a while. But when we look at these diseases, we can say that we have preventable causes of mortality. So if we stop some bad habits like smoking or drinking, excessive drinking, or when we introduce harm reduction techniques, we can make people live healthier and decrease the number of unnecessary preterm death in our populations. So this is the first group. And in this case, we are close to each other again. So we need to work on that, because too many people for cancer and circulatory system diseases are dying in our countries. So we need to improve that once again by improving or spending more on the healthcare, and also by improving prevention. So spending on, more on the harm reduction. And the second group, a second attitude to these diseases, the NCDs, is looking at the treatable causes. So when we already have a disease, how well do we treat it? Well, and here you are performing much better, which well is consistent with that Slovenia is spending much more money per capita for the healthcare. So you are performing here much better than Poland. We have a way to go to reach the average, but you are already above the average. So so in the nearest years, we really in Poland need to focus on this part.
But I showed you that during the 2 years of pandemics, 6.5, not even 6.3 million of people died because of the infection with SARS-CoV-2, and over 80 million died because of NCDs. Please look at the very nice risk comparison. Of course, it's a risk comparison outside of the pandemic time. You see that because of smoking, yearly die tenfold more people than because of the infections. So we see that in, well, normal times, I say outside pandemic times, smoking or drinking or having high cholesterol is much more dangerous, it's much higher risk of losing my life than getting an infection. This has to be kept in mind for the future. Well, when we focus on one of the, well, maybe not one, the most important killer in the world, because it takes 8 million lives a year, smoking. When we look at smoking, again, we have here Poland and Slovenia, we are, well, more or less at the same level. Too many of our citizens are smoking. I mean, the 15 plus people in our countries, they smoke too much, so we don't even get to the average, although we both close to, but reaching an average here, it's not enough. We need to perform better. Let me remind you, because I started saying that at the present, the prevention should support or must support well, money and organization in healthcare. So let me remind you that we have four levels of prevention. Well, the first, the primordial prevention, absolutely is education. And to reach the final goal, let's say, let's stick with smoking. So to reach the smokeless environment, smokeless societies, well, we need to focus on education, but it's going to take, as I told you, 20, 25 years. But we have many other needs in primary prevention, so, lack of social acceptance, public banning, financial pressure, so excise tax, value added tax, and so on and so forth. But finally, we have people that are already sick because they were smokers. And here we need to go to secondary and tertiary prevention. And one of the most recognized tertiary prevention ways is lowering the risk or harm reduction. And one of the most now recognized techniques to do so is using heat not burn products. We have working in Poland graph or a schedule how to act, how to perform with the patient who is a smoker. So of course we start with a regular medical advice. This is, let's say, primary prevention. So we go deeper, heading to nicotine replacement therapy, which is not refunded, so which is a very bad thing in Poland. It's not refunded, so the patient has to pay for it himself or herself. But finally, if the pharmacological, so nicotine replacement, and then pharmacological treatment that is partially refunded do not work, we go to the final step, which is the heat not burn products, which is the harm reduction, because we have a tertiary prevention, which is preventing the severe disease or complications of the disease. We already do have the COPD. We already, let's say, do have subneoplasm, but we are preventing further development and further deterioration of the healthcare in the patient. And this is where the when this prevention, tertiary prevention, comes in. Well, when we look at the heat not burn products, please note that the harm minimalization, when compared to the regular cigarettes or cigars or even pipes, it's really visible. The smokeless tobacco fails the lowers the risk 8 to 10 fold. Well,
Even here, the economy strikes back, showing that, well, cost of smoking-related diseases in the United States is $300 billion each year. So if we can introduce the minimal risk, or if we the risk reduction or harm reduction products, a part of this sum will remain and can be devoted to the treatment or clinical treatment. So it's not only that harm reduction can stop the progression of some disease, well, it can also save some money that can be reused in the system at other spot, especially that there are many proofs that the techniques or products that that lower the risk of tobacco disease development, they still lower, especially the one that we fear most of, the cancer, so relative cancer potency, when compared to tobacco smoke, as you see, it would be a basic, so 10 to 0 so is 100% is tobacco smoke. So when we compare some heat not burn products, is a 100-fold less risk of cancer development. When we develop some other products, is can be even 1,000 times less probable to produce a cancer response than when you smoke regular cigarettes. So summarizing. We have been focused for the past 2 years on the pandemic. So please, now we need to look a little bit broader, wider, because we're facing NCDs, we back to this one, and we're facing increased by the pandemic's health debt that we need to pay back. So the spending, the health spending, especially in Europe, when as I mentioned at the beginning, we have the public financing of the healthcare sector. So we'll for sure meet some shortages in financing because, well, simply the demand increased and the and we do not have any extra income. Well, the long term treat to public health are non-communicable diseases. They are responsible for over 90% of premature deaths. So this is the real enemy we need to fight with. Looking at what we can do, it's first we can look for some improved or increased financing. Of course, this we can increase taxes, both direct and indirect taxes. We can incline that employers will finance extra health checkups for the employees. Of course, this will increase the health safety, but still someone has to pay for that. We need to stimulate a silver economy. I think that maybe at the age of 65 is too early to for a retirement in contemporary Europe, especially that the life expectancy increases and the health status is better and better. So maybe 65 is still a person who can work and provide, not only be on retirement. But it's not only that we need to improve financing, we need to improve our health status, we need to fight against all the behavioral risk factors, including the most important, which is smoking, and the second most important, which is binge drinking. And we have already ways, we have already techniques that can improve the fight at this point. And as I showed you during my presentation, it's not only that they improve the health of this very concrete patient, of this very concrete smoker or drinker. No, they also try help us to save money that we spent on treating these people, so we can put this money to 0.1, so we can improve financing of the entire sector of medical health, thanks to implementation of the new techniques. Thank you very much for your attention. Thank you, Andrei, very much. Dr. Farr, thank you a lot. You raised so many interesting questions and you showed a lot of interesting tables that we could discuss for hours, I would say. And thanks for some compliments about Slovenia, although we sometimes feel that regarding the spending, the effects are too low for Slovenia that we get out of the health system.
Anyway, I don't have any questions here in the chat, but maybe we can take one question live, so to say. Are there any questions, maybe? Mm-hmm. Although I must say, really, it was a very great presentation, and you really showed very interesting comparisons. And again, putting forward some, I would say, very decisive questions about future development of different health systems. And obviously, COVID has much to do with it, because we saw live testing of our systems, and most of them really didn't go well, I mean, very well, you know. Okay, we don't have many questions, actually, not at all. Obviously, it was so clear. Dr. Farr, thank you very much, really, Professor Farr. Thank you so much. Our regular guest here, and, you know, your area is international comparison, which is always great to see where are you and so on. And so thanks again, really, and looking forward for our next meeting. Thank you, Draško, for inviting me. It was a real pleasure. It was nice to see you again. So, dear friends, I wish you a very fruitful conference. Onward. Sorry for not staying with you, but anyway, I will not be able to be a part of the discussion. So have a wonderful day and see you again soon. Thank you. Bye-bye. Thank you. Thank you again. Okay, let's move forward. Gremo naprej po našem programu. Ti ne zamujamo kaj dosti, smo kar lepo v okviru, približno v okviru programa. Tako da jaz bi zdaj povabil naslednjega govornika, in sicer profesor dvojnega doktorja Timoteja Jagriča. Jaz sem hotel že v uvodu povedati, da se ne bom, da ne bom dolgih CV-jev bral vseh predavateljev, ki imajo res vsi odlične CV-je. Bi preveč časa s tem zgubil. Rekel bi samo, da je profesor Jagrič zelo aktiven raziskovalec na ekonomskem področju, tudi na področju zdravstva, da je tudi med drugim svetovalec oziroma da sodeluje s Svetovno zdravstveno organizacijo in da seveda je zelo aktiven profesor in raziskovalec na tudi številnih drugih finančnih tudi področjih, kot vemo, in tako naprej. Tako da, Timotej, izvoli. Hvala lepa za uvod. Jaz bom najprej aktiviral prezentacijo. Tako upam, da se prezentacija vidi. Ja, se vidi. Trenutek. Sam trenutek, da nastavim zadevo, malo me peca. Prav, bom kar začel. Torej... Aha, super. Ja. Torej, spoštovani, v ekonomiji dobrobita je ekonomski ekosistem usmerjen k zagotavljanju socialne in ekonomske stabilnosti. Stabilnost v poslovanju je cilj vsakega podjetja in zagotavlja finančno uspešnost ter omogoča rast in razvoj, stabilnost zaposlitev, družbeno odgovornost in dolgoročno vzdržnost gospodarske aktivnosti. V ta namen podjetja v vseh gospodarskih sektorjih izvajajo celovite procese obvladovanja tveganj, med drugim izvajajo analizo scenarijev in testiranje izjemnih okoliščin. COVID je bil v živo izpeljan test, lahko bi rekli stresni test zdravstvenega sistema, njegovi rezultati pa so bili katastrofalni. To je drag dokaz za nujne spremembe v arhitekturi zdravstvenih sistemov, da bi ti služili svojemu primarnemu namenu. Zato se zastavlja vprašanje, kateri dejavniki potrujejo pomankljivostim arhitekture zdravstvenega sistema. Zdravstvene storitve so izjemno heterogena skupina storitev, tako glede na trajanje izvajanja kot na stroškovno intenzivnost. Zato so le nekateri deli tega profitabilnega trga zanimivi in s tem seveda predmet zanimanja zasebnih vlagateljev.
S tem pride do škodljivega izbora v ponujenih storitvah in javnim izvajalcem ostajajo le kompleksne in dolgotrajne storitve. V nadaljevanju bi rad podal nekaj tez, ki so povezane z arhitekturo zdravstvenega sistema in imajo neposreden vpliv na njegovo učinkovitost. Teza številka ena, odpoved tržnega mehanizma. Na trgu zdravstvenih storitev brez vsakega državnega posredovanja nastane struktura, ki na ponudbeni strani pri oblikovanju cen agira podobno kot monopolna tržna struktura. Povpraševalna stran pa ne uporablja običajnih mehanizmov iskanja optimalne cene zaradi asimetrije informacij in psiholoških dejavnikov v pogajalskem mehanizmu. Obseg povpraševanja zaradi staranja prebivalstva in rasti razpoložljivega dohodka kontinuirano narašča. Takšne razmere bi na kateremkoli trgu magično privabljale vlagatelje, saj tržne anomalije vodijo v zlorabo monopolne moči na strani ponudbe, prekomerno ponudbo profitabilnih, enostavnih ter pomankljivo ponudbo kompleksnih in stroškovno intenzivnih storitev. Informacijska asimetrija med ponudbo in povpraševanjem pa vodi v neustrezno količino in kakovost kupljenih storitev. Zato mora ureditev potekati hkrati na več področjih. In sicer država naj bo regulator v procesih sprejemanja pravil in drugih odločitev ni dopustna nikakršna korupcija, lobiranje ponudnikov poklicnih združenj in navzkrižje interesov odločevalcev. Drugič, država naj dosega socializacijo tveganja preko obveznega zdravstvenega zavarovanja, zato mora kot predstavnica povpraševanja učinkovito zagotoviti, da sta količina in cena upravljenih storitev v skladu s cenovno ravnjo v državi ter njeno ekonomsko razvitostjo. Tretjič, država je neposredni ponudnik storitev, saj tržno nedelovanje, ki ga povzroča zasebni vlagatelji, lahko reši le zdravstveni sektor javnih izvajalcev. Le ti pa morajo imeti profesionalno upravljanje z vodstvenimi znanji, ki so potrebna za kompleksen management v izključno korist institucije, tako da se preprečijo škodljive previsoke cene dobav, ugodnejši delovni pogoji za nekatere posameznike, nekatere zaposlene ali skupine delavcev. Tudi nadzorni svet takšne institucije mora biti sestavljen iz strokovnjakov iz področja upravljanja. Udeleženci z navzkrižjem interesov ne smejo imeti možnosti vplivanja na upravljanje postopka odločanja ter nadzor nad javnimi izvajalci zdravstvenih storitev. Teza številka 2. Strokovno in ustrezno upravljanje storitvenih kapacitet. Naložbe v zdravstveno infrastrukturo pogosto ne financirajo izvajalci storitev samostojno, ampak so dodatno financirane iz javnih sredstev ali pa celo donacij privatnega sektorja. Profesionalno upravljanje le-teh bi moralo zagotavljati optimalno izrabo. Seveda je število upravljenih storitev na razpoložljivih zmogljivostih odvisno od normativov. Če vzamemo recimo primer Slovenije, so ti določeni pri javnih ponudnikih, ne pa tudi za zasebne. Na ta način se zmogljivosti pri javnih ponudnikih premalo izrabijo in tako se ustvari umeten vtis pomankanja v zmogljivosti. Pomemben element kapacitete je seveda tudi število zdravnikov. Število bi se lahko povečalo z novimi diplomanti ali migracijami, kar recimo dobro poznamo iz drugih razvitih držav. Zaradi jezikovnih ovir in ostalih vstopnih barier, ki so rezultat moči strokovnih združenj, je slednjih premalo. Število študentov, sprejetih na študij, pa je veliko manjše od potreb in veliko manjše od zanimanja. Z več prizadevanji univerz bi najbrž lahko povečali število študentov tudi s sodelovanjem s tujimi univerzami ali profesorji iz tujine, saj visoke plače v zdravstvu ne motivirajo zdravnikov za delo na univerzah. Zastavlja se tudi vprašanje, v kolikšni meri je koristno, da imajo zasebna poklicna združenja javna pooblastila za izvajanje nalog na področju regulacije izobraževanja. Praksa na drugih področjih je pokazala, da take ureditve vodijo v tržne anomalije. Teza številka 3. Bolniki so zavarovanci, ko prejmejo storitev. V gospodarskem smislu nakup zavarovanja pomeni prenos tveganja na zavarovatelja. Zavarovanec plača premijo in tako plačuje storitev, ki jo bo morda potreboval.
Pacienta je posledično potrebno dojemati kot stranko, saj v prihodu k izvajalcu zdravstvenih storitev pacient ne prosi za pomoč, niti ne zahteva darila, temveč le prejema storitev, ki izhaja iz pogodbe med izvajalcem zdravstvenega varstva in obveznim zdravstvenim zavarovanjem. Za zavarovanca individualno načeloma ni znan trenutek niti količina potrebnih storitev, a na ravni prebivalstva je mogoče količino in vrsto potrebnih storitev oceniti pravočasno. Arhitektura zdravstvenega sistema mora te predvidene količine upoštevati. Vendar so poleg kurativnih pomemben segment tudi preventivne in promotivne zdravstvene storitve, saj te pomembno znižujejo prihodne stroške zdravstvenega sistema. Tudi iz perspektive kakovosti življenja, torej well-beinga, kakor tudi sposobnosti za delo, so preventivne storitve izjemnega pomena. Kadar pa je pri posamezniku vendarle potrebna kurativna oskrba, je dostop do kakovostne zdravstvene storitve zadovoljiv le, če se opravi pravočasno. Pravočasnost ima tudi pomembne ekonomske učinke, to je manj stroškov posrednih in neposrednih za posameznika, za njegovo družino, delodajalca in družbo. In to je ponovno ekonomska perspektiva dobrobita oziroma well-beinga. Teza številka 4. Deležniki v arhitekturi zdravstvenega sistema. V zdravstvenem sistemu je seveda vpleteno veliko število deležnikov, ki želijo maksimizirati svojo korist. Država mora zagotoviti, da se pri tem iskanju koristi za posamezne skupine ustrezno upošteva širši družbeni konsenz, ne nazadnje gre tukaj za temeljna ustavna načela. Pri tem imamo sledeče deležnike. Prvič, posameznike, katerih cilj je kakovostno življenje, kjer se zdravstvene težave rešujejo učinkovito in hitro. V obveznem zdravstvenem zavarovanju se upošteva načelo javnih financ, ki zagotavlja, da plačana premija odraža sposobnost plačila v skladu z socialno kohezijo. Zato se posameznik bori za pravično premijo glede na njegov razpoložljiv dohodek in ne za najnižjo premijo glede na njegovo stopnjo zdravstvene rizičnosti. Drugič imamo delodajalce, ki zagovarjajo in se borijo za zdravstven sistem, ki spodbuja in omogoča zdravo delovno silo. Tretjič imamo družbo, ki zahteva, da se zdravstvene storitve zagotavljajo za ekonomsko vzdržno ceno, ki omogoča financiranje širših socialnih potreb z upravičenim ekonomskim bremenom gospodarskega sistema, ki vključuje vse panoge. Potem imamo izvajalce zdravstvenih storitev, ki jih zanima le prejeta cena za izvajanje storitev, marža je interes privatnega izvajalca storitev, medtem ko v primeru recimo javnih izvajalcev ne gre le za maksimizacijo dobička in so lahko pred najvišjo ceno postavljeni tudi drugi interesi, recimo denimo način izvedbe storitev, vključno z delovnimi normativi, načini in izborom ponudnika opreme in podobno. Zato v okviru tudi Svetovne zdravstvene organizacije intenzivno delamo na vprašanju, da javni izvajalci lahko služijo tudi kot sidrne inštitucije v lokalnem okolju in so tako lahko element razvojnih politik. In petič, imamo zdravniška in ostala strokovna združenja, ki imajo seveda interes maksimizacije koristi za svoje člane. Ker niso neposredni izvajalci storitev na trgu, temveč so zaposleni delavci, pri izvajalcu storitev se dopustno pogajati le v tistih postopkih in ob enakih načelih, ki veljajo za druge poklicne skupine. Za druga področja, ki presegajo poklicna vprašanja, mandata nimajo. Zato bi morala smer komunikacije slediti verigi pogodbenih razmerij ob upoštevanju mehanizma demokratičnega odločanja, kjer je na koncu ustava garant spoštovanja širšega družbenega konsenza. V primeru zdravniških združenj ni sprejemljivo, in to posebej pozdravljam, da bi to lahko odločala o lastnostih zdravstvenega sistema, saj bi s tem manjšina odločala o pravicah prebivalstva. Zato širši socialni sporazum vključuje vse gospodarske panoge in različne skupine prebivalstva v socialni perspektivi za življenje v ravnotežju. Naj zaključim. Menim, da je dobrobit v ekonomski perspektivi, torej well-being, mogoče doseči le, če zdravstveni sistem deluje. To pomeni, da so vzpostavljeni vsi zgoraj oziroma prej navedeni mehanizmi, da se preprečijo preteče tržne anomalije in da se posamezni deležniki v zdravstvenem sistemu, denimo zasebni vlagatelji, dobavitelji, poklicne skupine in podobno, na račun drugih deležnikov ne morejo koristiti.
Zdravstveni sistem je glede na velikost deleža v BDP velik ekonomski sektor. Zato je interesov seveda veliko. Na drugi strani pa je zagotavljanje zdravstvenih storitev predpogoj za delujočo in konkurenčno gospodarsko aktivnost v podjetjih, tako gre za storitve družbi na primerljiv način, kot to zagotavlja recimo šolski, sodni sistem, pa tudi druge javne storitve. Od ekonomske uspešnosti posamezne družbe pa je na koncu seveda odvisno tudi kupna moč te družbe ali drugače, koliko zdravstvenih storitev in drugih javnih storitev si bomo lahko kupili. Sistem zdravstvenega varstva mora delovati učinkovito, kontrolni sistemi morajo zagotavljati sprotno prepoznavanje vrzeli v delovanju zdravstvenega sistema ter zagotoviti ustrezne korektivne ukrepe za njihovo odpravo. Tako zdravstveni sistem na koncu dosega svoj primarni cilj, to je zagotavljanje ustreznih zdravstvenih storitev za doseganje najboljše dosegljive ravni zdravja za prebivalstvo, krati pa ni izključeno dodajanje zasebnih rešitev zdravstvenega varstva za storitve, ki ne spadajo v področje osnovnega zdravstvenega varstva. Na ta način ni mogoče le kakovostno življenje, ampak spodbuja tudi gospodarsko rast. Hvala za vašo pozornost. Ja, hvala profesor Jagriču. Mislim, da je zelo jasno razdelal posamezne kategorije v zdravstvu, posamezne odnose v zdravstvu med različnimi skupinami, in vsekakor je to pravi referat, da tako rečem, v smislu našega naslova današnje konference. Torej, mislim, da bi ta njegov sestavek lahko marsikakšen minister vzel v svojo, ko bi rekel, obdelavo in upošteval seveda te napotke, kar se tiče zame zdravstvene politike. Imamo kakšno vprašanje mogoče? Ni nobenega vprašanja, no? Ampak prezentacije bojo na voljo, tako da kot običajno bomo dali na našo spletno stran, tudi pripravili bomo zaključke konference, ki jih boste vsi dobili. Tako da jaz se lepo zahvaljujem profesor Jagriču za njegovo temeljito razpravo in pravi referat, kot bi rekla, ne? In skratka, ostanemo še naprej v kontaktu. Zdaj bi prišla na naslednjega predavatelja, ki ga prav posebej lepo pozdravljam v naši sredi, to je direktor, generalni direktor Univerzitetnega kliničnega centra iz Ljubljane, uspešen advokat, ki je bil kar nekaj časa predsednik nadzornega sveta Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, no sedaj pa generalni direktor in verjetno se vsi strinjamo, da mu izzivov ne manjka. Prav gotovo ni lahko voditi tako velike inštitucije s tako ličnimi interesi, tudi ko smo slišali prejšnjega predavatelja in seveda tudi sami to vemo. Vsekakor pa zanimivo slišati, s kakšnimi praktičnimi problemi se srečuje, ko govorimo recimo o teh naših največjih problemih v zdravstvu. Tako da, gospod Jože Golobič, izvoli, beseda je tvoja. Hvala lepa. Hvala, Draško, za povabilo, z veseljem se odzovem, lepo pozdravljam vse prisotne. Tri zanimiva predavanja smo slišali. Moram reči, da tudi meni odpre včasih kakšno novo dimenzijo. Seveda s doktor Lajnščakom ne bi mogel se bolj strinjati, skratka, del ključa do uspeha je zagotov v raziskavah, v kolaboraciji znanstvenih ustanov in tako naprej. Seveda, doktor Jagrič z ekonomsko analizo, moram reči, da seveda na teoretični ravni je zadeva izjemno lepo predstavljena, pa pridemo do tega, kar imam jaz danes naslov. In to so praktični vidiki, ne? In te praktični vidiki pa včasih seveda malo odstopajo od nekih teoretičnih razprav, pa se poskušamo ves čas seveda obračati k, da rečem, teoriji, zato ker drugače seveda te lahko odnese čist nasprot. Jaz sem sicer pripravil samo dva slajda, bom še dodelal, pa potem Draško poslal za na spletno stran, ampak super, zgolj kot pomoč v tem, bom tem kratkem ekspozeju, ker tečem potem naprej na ministrstvo. Mogoče, sem da probam še rata
Super, vidimo. A se tole vidi? Ja, se vidi, super. No, nekaj besed o UKC Ljubljana. Po zadnjih podatkih je UKC Ljubljana med 30 največjih bolnišnic na svetu po številu postelj. AKH Dunaj, s katerim se tako radi primerjamo, je 29. in imajo 30 postelj več kot mi, 2100 in nekaj postelj. Skratka, morate si predstaviti, da je to resničen kolos. 8500 zaposlenih je v bistvu največji delodajalec v Sloveniji. 1500 zdravnikov, torej 980 zdravnikov, specialistov, pa potem še specializanti, sekundari in tako naprej. 3800, ta številka ne odgovarja čist, ampak nad tam okrog 3900 do 4000 medicinskih sester. In pa tale številka 2113 postelj. Z AKH Dunaj, ki se radi primerjamo, se tudi po budžetu probamo, in sicer mi smo v lanskem letu dosegli prihodek v višini 700 milijonov evrov. Dunajska primerljiva bolnišnica in v lanskem letu dosegla prihodek 1,2 milijardi. Skratka, govorimo 500 milijonov razlike na prvi pogled, in tudi struktura zaposlenih je v Avstriji drugačna, skratka kompetence in tako naprej so drugačne. Zanimive številke so recimo v smislu sodelovanja z drugimi inštitucijami ali pa z farmacijo. Jaz mislim, da del in to je tudi neka strategija UKC-ja v prihodnje, seveda sodelovanje z farmacijo bi si želeli izboljšati v smislu kliničnih študij, in UKC je, da rečem, playground, kjer seveda zaradi števila pacientov in raznolikosti patologij, ki jih v UKC-ju zdravimo, je zanimiva za sodelovanje s farmacijo. 90 tisoč hospitalizacij lansko leto, 700 tisoč ambulantnih pregledov, 380 tisoč diagnostičnih pregledov, torej magneti in vse ostalo. In na srečo malo višja številka porodov, 5270. V principu UKC Ljubljana odnese več kot polovico, da rečem, zdravstvenih storitev v Sloveniji. Po teh številkah si lahko mislite, kakšen pogon to je. Več kot 1,100,000 ljudi vsako leto prestopi vrata UKC-ja. Mi imamo v sistemu bolnišnic, seveda bolnišnice, ki so manjše od naših kliničnih oddelkov, klinični oddelek, katerega jaz vsake 14 dni stopim noter pa pogledam, če vse teče. Ne? Ker enostavno ni časa. Mi imamo kirurško in interno kliniko, ki v principu predstavlja ta 83% vsega, kjer imamo recimo 2000 zaposlenih, samo na eni kliniki. In ta kolos skrbi za vrhunsko medicino. Jaz sem prepričan in lahko rečem, vrhunska medicina se je in se, in v prihodnosti upam, da še bolj, se je izvajala v UKC Ljubljana. V UKC Ljubljana in seveda to privede do tega, kako pa pridemo do vrhunske medicine. Seveda z denarjem, jasno. Vendar v sistemu slovenskem je denarja v zdravstveni blagajni to, kot ga je. Nekatere posege zdravstvena zavarovalnica plačuje po realizaciji. Torej, toliko kot jih bolnišnice naredimo, toliko jih dobimo plačanih.
je pa en cel kup posegov, ki pa, da rečem, se odrejajo plansko. Ena od takih recimo operacij je TAVI, operacija na srcu. UKC je v letu 2021 dobil določenih 200 tovrstnih operacij. Mimogrede, taka operacija stane v poprečju 32 do 34 tisoč evrov. 200 je bilo dodeljenih UKC Ljubljana. UKC Ljubljana jih je do konca leta naredil 280. Enostavno, UKC Ljubljana nima privilegija ali pa udobnosti, da ko septembra izpolnemo kvoto, ki nam jih zavarovalnica določi, da bi rekli, spoštovani bolniki, ker letos nimamo nobenega posega več plačanega, prosim, pridite naslednje leto. To bi bilo neodgovorno in tega ne želimo. Mi smo tukaj zaradi pacientov in seveda jih delamo, poleg tega, da seveda TAVI operacija ni nekaj, kar lahko čakaš. To je v principu vedno dosti urgentna zadeva. Da gre stvar še nižje, dobimo paciente, ki pa jih, recimo drugi dve bolnišnici, ki tudi to delata, prepošljeta k nam, ker so tudi oni na enakem sistemu dodeljenega števila. Skratka, mi naredimo več operacij, kot nam je dodeljenih, v, da rečem, našem območju, v srednje Slovenije, in potem dobimo še ostale paciente iz drugih delov Slovenije, ki jih k nam napotijo druge bolnišnice. In to je perpetuum mobile, tako se vaš čas vrtimo, vendar nihče, in s tem moram reči, da smo v UKC-ju ponosni, nikoli nismo pustili pacienta pred vrati. Vsak ga oskrbimo in dobi najboljšo možno oskrbo. Potem pridemo na drugo področje, kjer seveda imamo posege, ki imajo ceno, kot je bila določena nekatere leta 99, nekatere leta 2005, nekatere leta 2010. Vsi vemo, kam so cene šle in materijala, stroškov dela in tako naprej. In zdaj, da ne jamram preveč, na leto po naših izračunih naredimo okrog med 40 in 50 milijonov minusa samo iz tega naslova. Ker so naredimo posege, ki so podplačani, bodi si jih sploh ne dobimo plačan, ker smo presegali kvoto. Ampak, da ne bomo samo tarnali, in to je nekaj, kar zavarovalnico usklajujemo, seveda, kot je moj predhodni govornik rekel, sistem bolnik je naša stranka, bolnik plačuje zavarovalno premijo za storitve, ki jih bo morda nekoč potreboval. Ta sistem, jaz mislim, da to je sistem, ki ga velja nadgraditi oziroma upoštevati, ampak to ni nekaj, kar lahko UKC Ljubljana naredi. In zdaj me privede to do ene percepcije, ki je v bistvu zelo napačna, in to je, UKC Ljubljana je enako zdravstveni sistem. To ne drži. UKC Ljubljana ne ustvarja zdravstvenega sistema, ni odločevalec, UKC Ljubljana je v bistvu, da rečem, akter na področju zdravstvenega sistema, tako kot vsi drugi izvajalci zdravstvenih dejavnosti. In naslednja stvar, vsi javni zdravstveni zavodi delujejo na podlagi zakona, ki je bil sprejet leta 1991. In to je zakon o zavodih. Zdaj, lahko si mislite, kakšen razvoj tudi pravnega naziranja, pa ekonomskega, pa zdravstvene stroke se je od leta 1991 zgodil do danes. In moram reči, da je seveda za učinkovito vodenje takega kolosa, kot je UKC Ljubljana, je to izjemno, da rečem, zahtevno pravno okolje. No. Na eni strani želimo in senzacionalističnost medijev seveda
ves čas, in ker prodajajo se nam rek slabe novice in potem kliki na reklame so na slabih novicah, ne na dobrih. Ne. Seveda, vsi terjajo vzdržno poslovanje, kar si ga tudi mi seveda želimo. Vsi imajo polno idej o tem, kakšne napake so vse v UKC-ju in tako naprej. Redko kdo se pa posveti, da rečem, big picture-ju. In seveda, ne bom trdil, da smo izjemni v vseh pogledih, daleč od tega. Ves čas skušamo stvari premikati, ves čas skušamo popravljati. V nabavi smo prej neučinkoviti kot učinkoviti. Spet, a da imamo krivil zakon o javnih naročilih ali ne, jaz kot odvetnik nisem vajen k iskanju problemov, ampak rešitev. V zadnjem letu mislim, da smo jih kar nekaj že našli in jih tudi upeljali in izprobali. In to so v bistvu novice, ki ne pridejo v časopise, ker so, kot sem že prej rekel, izjemno nezanimive, pridejo samo slabe. Zdaj, vseeno pa moramo brez lažne samohvale povedati, da v času COVID-a, kot je moj predhodnik rekel, stres test zdravstvenega sistema, se je UKC Ljubljana in tudi vse COVID bolnišnice, moram reči, da smo naredili izjemno delo. Namreč, zakaj? V UKC Ljubljana imamo sicer okrog 170-180 intenzivnih postelj. To so postelje, ki so namenjene pacientom po operativnih posegih ali ki čakajo, ki so v takem zdravstvenem stanju, da to potrebujejo, vključno z mehansko ventilacijo in tako naprej. Ko se je začela epidemija in se je začel pritok pacientov, ki so potrebovali mehansko ventilacijo, UKC Ljubljana ni polnil siceršnjih intenzivnih postelj, ampak smo postavljali nove. Zdajšnji minister, prejšnji direktor je v rekordnem času, 10 dneh, uspel in seveda z sodelavci urediti tako imenovani dva nadstropja tako imenovanega diagnostično-terapevtskega servisa, ki je v bistvu ta attachment UKC-ja. In tam smo sprejemali COVID bolnike. COVID bolniki niso nikoli bili sprejeti na siceršnje oddelke. Siceršnje oddelke so seveda bili okrnjeni v delovanju, zato ker smo kader prerasporejali na COVID oddelke. Vendar smo tam postavljali popolnoma ločene postelje. V nekem trenutku maksimalna številka, ki jo je imel UKC Ljubljana, je bilo 352 akutnih pacientov in 112 pacientov na intenzivni negi 3, torej mehansko ventiliranih. Poleg 150 pacientov, ki sicer se vrtijo po UKC-ju iz drugih oddelkov. Jaz sem pred časom bil na sestanku z direktorjem Charité Berlin, kjer sva načela tudi to temo. Charité Berlin je prvih 10 dni napolnil vse bele intenzivne postelje, ustavil vse operativne programe, ustavil transplantacije, ki sem jim grede v UKC Ljubljana, niti en dan ni ustavila v epidemiji, celo več. Številke so zrasle v epidemiji deloma tudi zato, ker je bilo na voljo več organov za presaditev, ker so ostale bolnice imele težave. Recimo bolnišnica, ki je, te rečem, med najboljšimi na svetu, če ne najboljša, je v nekem trenutku zašla v težave. Vsi se spomnimo tudi, kakšni problemi so bili v zdravstvenih sistemih, ki so veliko bogatejši od slovenskega, recimo nizozemski, kjer so bolnike vozili v Nemčijo, pa francoski, ki se je znašel v težavah. Tega v Sloveniji ni bilo. Tako da, kakorkoli... Belgijski recimo, ne, ja, Draško, to ti seveda bolj poznaš, tega ni bilo in sam, da rečem, da saj še nekaj pozitivnega v celi zgodbi.
In pa, zdaj, če se samo vrnem na zagotavljanje vrhunske medicine. Seveda, sodelovanje z drugimi inštitucijami, z farmacijo, z znanstvenimi inštitucijami in pa seveda raziskave. Raziskave in tole je v bistvu kvantitativni assessment and quality assessment, research achievement, ki ga je povzet po ARRS-ju. UKC v bistvu se je, bi rekel, zelo dobro odrezal v zadnjih letih, kar se tiče raziskav. Veliko vlagamo v raziskav, veliko novih načinov zdravljenja pospešujemo. V recimo ena, na katero smo zelo ponosni, je sekveniranje genoma z najnovejšo opremo. Druga je celično zdravljenje, kar te mašine, torej naprave, tri imamo v UKC-ju. To je v bistvu v tem trenutku najvišji nivo personalizirane medicine z odvzemom matičnih celic, z vzpostavitvijo vektorjev, z v bistvu personaliziranim zdravilom, ki se potem seveda administrira pacientom. Profesor Zver, naš oddelek za hematologijo, je izjemno prodoren na tem področju. Sodelujemo z tudi drugimi inštituti, torej Kemijski inštitut, Nacionalni inštitut za biologijo, nekaj z Jožefom Štefanom. Skratka, jaz mislim, da v tej kolaboraciji je zagotov korak naprej. Ta, da rečem, neka samozaprtost in samozadostnost zagotovo ne more biti odgovor. Treba se je odpreti, treba je seveda sintetizirati tudi druge vede. Jaz mislim, da ta napredek je lahko, če ne cenejši, pa zagotovo hitrejši. In na to smo ponosni. Imamo na novo transformiran center za klinične raziskave, ki ga vodi akademik profesor dr. Strle. Mislim, da smo se ujeli, tudi da rečem, pravila smo si postavili tudi v sodelovanju z drugimi inštitucijami. Kar pa je bistveno, je to, da pri kliničnih raziskavah je vedno potreben bolnik. Bolnik je vedno v UKC. Odgovornost v zvezi ali pa nasproti bolnika, ki je vključen v neko klinično raziskavo, leži v UKC-ju. Skratka, od soglasja, ki ga da, do pojasnitvene dolžnosti, ne nazadnje pojasnevanja, za kakšno raziskavo gre. In v bistvu v UKC-ju smo postavili se na stališče, da seveda v raznovrstnih kliničnih raziskavah, kjer UKC sodeluje, je vloga UKC-ja tako pomembna, da seveda terjamo tudi enako pomemben delež financiranja in ostalih koristi iz te raziskave. V preteklosti se je namreč kdaj dogajalo, da temu ni bilo tako, in jaz mislim, da je čas, da temu naredimo konec, oziroma smo že naredili konec. Zdaj pa v praktični problemi zdravstvenega sistema. Jaz mogoče bi rajši rekel kakšno na temo izzivov, ki jih imamo. Imamo velik izziv infrastrukture. Infrastruktura je, UKC Ljubljana je začel delovati leta 75, od tedaj naprej bistvenih izboljšav infrastrukture ni bil deležen, parcialne, ne pa kompletno, bistveno na globalnem nivoju. In ravno v tem trenutku, to
da rečem, pa je ena od stranskih koristi COVID krize je bilo to, da je dozorela ugotovitev, da zdravstveni sistemi seveda včasih funkcionirajo tudi bolj na etični pogon kot kaj drugega. Evropska komisija je v lanskem letu namenila iz nekaj skladov precej denarja v izboljšanje zdravstvene infrastrukture. Mi smo na ta vlak skočili, tako da zdaj, as we speak, začenjamo z obnovo glavnega hospitala. To je zalogaj posebne vrste. Namreč v roku 3 tednov bomo zaprli zahodni trakt hospitala, zaprli bomo 300 postelj in jih preselili po drugih oddelkih in seveda se selijo tudi drugi oddelki. Na zahodnem traktu je večinoma interna klinika, nekaj jih selimo na ortopedijo, pa na kirurgijo, pa na ORL, pa na dermo. Skratka, to bomo še vse obveščali naše bolnike. Bistveno pa je, da začenjamo z popolno energetsko sanacijo objekta in pa popolno notranjo obnovo objekta. Tako hospitala kot DTS, torej tega prizidka, tega dodatka v UKC-ju, skupaj prenavljamo 73 tisoč kvadratnih metrov. Investicija je predvidena v 90 milijonih in računamo jo končati v 2,5 leta. Zdaj, morate si misliti, da ob tem, ko servisiramo več kot milijon pacientov letno, bomo 2,5 leta v bistvu še gradbišče. Tako da to je recimo prvi izziv. Ampak ok, jaz računam, da ga bomo speljali, ekipe so kar dobro postavljene, moram reči, da tudi po začetni skepsi in kot je to seveda naravno, ko gledamo v nekaj, kar še nismo doživeli in to, kaj tacga še ni bilo, se mi zdi, da smo spet nekako stopili skupaj in mislim, da bomo to, oziroma prepričan sem, da bomo to speljali brez da bi naši pacienti to kaj posebej občutili, zagotovo ne strokovno, morda pa logistično, ampak tudi zato imamo Klinko Kavalier, ki vozi po kampusu 10 tisoč pacientov, je prepeljal v lanskem letu iz ene klinike na drugo in tako naprej. Drugi izziv je seveda kader. Moj predhodnik predavatelj je omenil, tudi nakazal rešitve. Seveda rešitve so en korak nazaj pri vpisu na fakultete, tako zdravstveno kot medicinsko, ali pa seveda pri pridobitvi kadra iz drugih držav, pri čemer, kot se je lepo izrazil, barijere, ki jih postavljajo združenja, so včasih previsoke. Spet UKC ni ustvarjalec teh barijer, ampak samo plava v tem morju tega. In na področju kadra smo pa resnično pred izjemnimi izzivi. En primer naj povem, Nemčija je 20 let nazaj imela na Filipinih nekaj zdravstvenih fakultet oziroma šol, iz katerega so seveda potem sami se vzgajali kadre. No, to se jim je zaključilo s pandemijo. Tako da, in seveda, ker ima vsak kontinent svoj jug, ne, smo mi za Nemčijo jug, poplava oglasov pride do Slovenije, tudi do naše inštitucije, njihov zavod za zaposlovanje aktivno išče kadre v Sloveniji. Moram reči, da ponudbe tam so, ali pa saj slišijo se, konkurenčne, vendar je treba vzeti v obzir, da tudi seveda strošek življenja v neki severnoevropski državi precej drugačen, kot je pri nas. In seveda, kaj mi počnemo, mi se tudi obrnemo na jug in to počnemo enako navzdol.
kjer smo potem deležni enakega ogorčenja, kot ga mi dajemo našim severnim sosedom. Tako da izzivov v UKC nam ne bo zmanjkal. Smo pri tem zelo previdni tudi v tem, da problem tudi naslovimo kot problem in izziv kot izziv. Ne? V tistem Houston we have a problem ni bil Houston we have a challenge. Ne? Skratka, probleme rešujemo promptno, izzive pa seveda, da rečem, z nekimi premišljenimi politikami, kolikor nam jih seveda dovoljuje pravni in ekonomski okvir, v katerem moramo plavati. Ta je tak, kot je, zdaj neko jamranje ga ne bo spremenil ali pa saj ne, zelo na kratek rok. Tako da toliko z moje strani bi imel zapovedati. Zahvaljujem se za povabilo, izjemno zanimivo predavanje do sedaj. Bom priklopljen še naprej, kolikor pa ne si bom pa seveda zavrtil kasneje. Ja, gospod Jože Golobič, res najlepša hvala. Si bil preko svojega časa, kakor si imel nekako... Se upravičujem. Čak da upen do konca. Kakor je bil nekako predvideno, no? Ampak si bil tako zanimiv in tako plastično si prikazal in delovanje te naše največje inštitucije, kot tudi probleme, ki smo jih čist praktično slišali, ne? Da te res nisem hotel prekinti. No? In moram reči, da to dubil sem na SMS par sporočil, da je predavanje zelo zanimivo, tako da sem res namenoma pustil. Mislim, da si zelo lepo predstavil tudi impresivne številke, ne samo v našem merilu, tudi v mednarodnem merilu pravzaprav. Ne? Verjamem, da jih marsikdo ni vedel in da je bilo super, da si lahko tako predstavil. Včasih si ljudje na širše ne? In tudi recimo tudi celo stroka mogoče premalo predstavlja nekatere stvari, ki si jih tako lepo predstavil. Ne? Tako da jaz mislim, da smo smišljali res dobro prezentacijo, zelo zanimivo, kot rečeno, si sploh nisem upal prekinti, ker je bilo tako zanimiv. Vprašanja nismo nobenega dobili, ampak razmišljam, zakaj ni vprašan danes, ampak jaz mislim, ker tudi sam, ne, ko poslušam vse predavanja do zdaj, ki sem jih poslušal, vsa so bila tako kompletna, da kar ne veš, kaj bi prašal, ker nekako vse je stalo v vseh predstavitvah, ki smo jih do zdaj imeli. Tako da jaz se ti najlepše zahvaljujem, ki si vzel čas, vem, da si zelo zaposlen. In ti tudi želim prihodnje veliko uspeha pri vodenju te inštitucije. Mislim, da si to vodenje in pa neke strateške pozicije zelo dobro zastavil. Tako da vse dobro tudi naprej. No. Hvala lepa in lep pozdrav. In smo na zvezi. Tako da predlagam, da gremo kar naprej. Vprašanja nismo nobenega dobili. Naslednji na sporedu je ekonomist Gašper Čehovin, ki je direktor in solastnik podjetja Parsec d.o.o. Dolga leta, bom rekel, računalniča, če tako rečem, pod pogovorno rečemo, ne? In seveda se ukvarjajo, zato so tukaj povabljeni, ki se ukvarjajo seveda tudi z, ali pa predvsem, bom rekel, z digitalizacijo v zdravstvu in sicer kaj počnejo, bo na hitro predstavu. So pa tudi aktivni v Bruslu, kjer skušajo, da tako rečem, v Bruslu, ne, kot nekem simbolu Evropske komisije oziroma nepovratnih evropskih sredstev. Tako da, Gašper, izvoli. Hvala lepa. Pač, prosim, lahko v času. No. To je lažno naprej povedati, ne? Ker potem, ker je nekdo tako zanimiv, ne? Ker ti tudi gotovo bo še težko prekinti. Zato pa rajšo naprej rečem, da se boš držal časa. Da gori sam selekcijo pri sebi. Dogovorjeno. Najprej lepa hvala za povabilo. Nam je v čast se predstaviti slovenskemu krogu, predvsem zaradi tega, ker na slovenskem trgu z našimi zdravstvenimi rešitvami še nimamo neke močne reference, smo prisotni na drugih trgih, bom tudi malce povedal na hitro, kje v Parsec je pred 8 leti identificiral neko svojo nišo, kjer je začel razvijati, kjer smo začeli razvijati ene svoje rešitve v zdravstvu, predvsem našli smo svojo priložnost na področju sodelovanja med različnimi deležniki v zdravstvenem procesu. To je v bistvu naša mantra, smo
Rešitve, ki jih ponujamo, niso infrastrukturne, so aplikativne. Konkretno smo tisti, ki zdigitaliziramo nek konkreten proces in na ta način doprinašamo ne samo k kakovosti zdravstvene storitve za pacijenta, ampak tudi prinašamo nekaj dodatnih prihrankov v zdravstvenem sistemu. Prisotni smo v Angliji in na Nizozemskem in še to le v dveh regijah v Angliji in v dveh regijah na Nizozemskem, tako da nas čaka še precej veliko dela. Zakaj smo izbrali te trge? Predvsem zaradi tega, ker je zato, da mi sploh rečemo trg, morajo biti izpolnjeni nekateri ključni pogoji, kot je recimo digitalna najprej infrastruktura v regiji oziroma državi, kot je interoperabilna hrbtenica, s čimer imamo tudi v Sloveniji nekaj izkušenj. Mora biti vzpostavljena neka, reko, pravna podlaga o tem, kdo lahko dostopa do pacientovih podatkov, kdo jih hrani, kdo obdeluje in tako naprej. Mora biti jasno, kdo tako digitalno rešitev financira in okrog tega tudi seveda speljane nekatere, reko, zdravstvene politike, ki tako digitalizacijo, digitalno transformacijo tudi spodbujajo in prav tukaj je Anglija in bom rekel Nizozemska precej prednjači od sicer evropskega poprečja z njihovimi programi same digitalizacije. No, mi smo našli svojo nišo, ki sem jo omenil na začetku, v konkretno ne v zdravstveni oskrbi znotraj institucije, ampak do tako imenovanega outpatienta. Pravimo, da ko je pacijent del neke klinične poti v instituciji, je zanj zelo dobro poskrbljeno, seveda še vedno preveč različno morda od evropske države do evropske države. Vendar takrat, kadar pa zapusti bolnišnico, je dosti krat še posebej v primeru kroničnih bolezni in pa onkoloških bolezni, še vedno, bom rekel, v procesu, še vedno prejema neko oskrbo, vendar tam je prepuščen samemu sebi, predvsem pa tudi zdravstveni sistem kontrole nad njim in nad tem delom budžeta, seveda nima. Na drugi strani imamo, pa naslavljamo z našimi rešitvami nekatere neučinkovite procese tudi v samih institucijah oziroma med institucijami, še posebej, ko gre za multidisciplinarno odločanje, kot recimo konzilij, kar bom predstavil v kratkem. Torej, kot rečeno, našo priložnost smo identificirali predvsem v sodelovanju in zato razvili sodelovalno platformo Vitali, ki je v bistvu vpeta v tako na začetku, ko gre za diagnostiko, kot tudi potem v tem drugem delu, ko gre za tretma, oskrbo, domačo oskrbo. V konkretno, če začnem z tem prvim delom, te prvo rešitvijo, torej rešitvi sta dve, eno je collaborative decision making in ta drugi je coordinated care. V tem te prvem delu gre za v bistvu podporo konzilijem. Konzilije so blazno priporočeni, ponekod tudi kot tumor boardi, kot veste, kot vedo zdravniki povedati, tudi nujni. Danes vendar hkrati zelo koristni, še posebej zaradi pač multidisciplinarnega pristopa k obravnavi pacienta, a hkrati tudi zelo potratni in slabo učinkoviti. Torej, zdravniki imajo zelo, zelo, zelo malo časa za to, da se posvetijo neki določeni obravnavi, imajo doskrat na voljo premalo podatkov, premalo dokumentacije in hkrati
Vse veste, kako to gre danes. Pač neka multidisciplinarna zasedba je recimo klasična na področju onkologije, vključuje različne specialiste in onkologa. Na ta konzili pridejo dokumenti. Če seveda dokumentacija ni popolna, se obravnava odloži najmanj za en teden, med tem časom seveda je pri pacientu stanje se seveda slabša, da ne govorimo o tem, da se ti dokumenti prenašajo nekateri digitalno, seveda mnogi pa še vedno v mapci in ta mapca potem potuje od onkološkega inštituta do UKC-ja čez cesto, včasih eno uro, včasih en dan, včasih en teden ali pa težko sploh kdaj kaj pride. No, mi smo ta proces digitalizirali, podprli vsa dokumentacija, torej najprej koordinator konzilije skliče, vnaprej zajame vso dokumentacijo, tista, ki je v digitalni obliki iz raznih hrbtenic in drugih virov, pride avtomatsko v sistem, druge se pač preprosto doda ročno. Če ni vseh dokumentov, ki so na začetku requestani, ki so na začetku potrebni do konzilija in do obravnave sploh ne pride, vsi udeleženci konzilija imajo to dokumentacijo že vnaprej na voljo in celoten proces do končne odločitve, ki se seveda zapiše v tako imenovani electronic health care record, je seveda orkestriran in podprt. In na tak način, ne samo, da povečamo učinkovitost, povečamo tudi, po našem trdnem prepričanju, tudi sicer kakovost teh odločitev. Naslednja rešitev je, kot rečeno, za outpatient, da gre za oskrbo, potem ko pacient že zapusti bolnišnico. Gre za niz nekih opravil, ki jih mora pacient v domači oskrbi izpolnjevati. Govorimo o vprašalnikih, govorimo o laboratorijskih pregledih, o dodatnih pregledih pri zdravnikih, govorimo o medikamentih, o različnem testiranju, samotestiranju in tako naprej. In zdaj ta proces teh nalog mi strukturiramo neko časovno vrsto in prek naše digitalne rešitve pacienta opominjamo in če tudi znotraj vprašalnikov, ki jih mora izpolnjevati, če slučajno njegovi odgovori oziroma proces izpolnjevanja teh zadolžitev, ko je v domače skrbi, ni komplianten, takrat je celotna ekipa, ki stoji za tem, tudi skrbnik, družinski član, seveda o tem obveščen in se zadeva pravilno eskalira. Ta rešitev je v bistvu podpora tako imenovanim care pathwayem in zelo, zelo dobro sprejeta, še posebno pri oskrbi onkoloških bolnikov, predvsem na angleškem trgu. V ozadju je eno močno analitično orodje, ki v pomeni tudi osnova za nek artificial intelligence funkcionalnost, ki nam omogoča neko podporo, ki zdravniku omogoča neko podporo pri njegovem odločanju. Sistem pove, da v podobnih vzorcih so se zdravniki odločili na tak ali pa drugačen način. Tako da je v bistvu prav tukaj je tudi največ priložnosti za to, da zadevo še dorazvijemo in jo napravimo zares uporabno. Prav na tem področju se ta trenutek v Parseku dogaja tudi največ razvoja. Čas bo, Gašper, je čas zdaj zaključovati. Seveda. Še sam na hitro o benefitih.
Na področju kvalitete zdravstva prispevamo k 35-odstotnem dvigu, tako imenovane health-related quality of life. Imamo 33% manj sestankov in prihranjamo, bom rekel, našemu naročniku 573 človek ur na leto. To so cifre, ki bomo v letošnjem letu dokazali tudi z klinično študijo, ki jo ravno kar izvajamo. Hvala lepa. Gospod Gašovič, najlepša hvala. Hvala, Gašper. Zelo zanimivo, no? Tako da smo tudi, rekel, ne govorimo samo o zdravstvenih politikah, tako na široko in, kako bi rekel, abstraktno, ampak smo tudi predstavili nekaj čisto zelo konkretne stvari in prav je, da se je v Sloveniji predstavil tudi te vaše rešitve, ki jih imate, tako ste uspešni v tujini, tako da tudi Slovenija se lahko poslužila kakšnih tovrstnih zadev in da ne bi toliko zaostajali potem, rečemo, za drugimi tudi na tem področju. Ne. Dobro, ker nobenega vprašanja bi šel kar naprej. Pozdravljam lepo izredno profesorico dr. Petro Dušenovič Bončo z Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Kot sem že v uvodu povedal, ne vem, zakaj tako odmeva. Kot sem že v uvodu povedal, navaja vsi CV na dolgo in široko, ker tudi profesorica Dušenovič Bončo ima seveda dolg CV, ampak ima samo na kratko predstavo, da ne bomo zgubljali časa z predstavitvami. No, tudi ona ima podobno kot profesor Jagrič zanimivo temo na teoretično, no, ampak seveda z mnogimi aplikacijami v praksi, skratka nekaj učinkovitosti in evalvacijah v zdravstvu. Tako da Petra izvoli. Da jaz upam, da ne piska zaradi mene, a se me v redu sliši? Ja, slišiš odlično. Aha, ok. Eno odmeva, pa ne vem zakaj. Jaz sem si mislil, da je sklopila vse, kar bi lahko odmeval. Ampak bom jaz tiho, pa bo v redu. Izvoli. Peter, smo te pa zgubili, ali lahko kar počneš? Aha, ja. Se upravičujem, meni učitno, čeprav... Ne, v redu je, kar nadaljujem. Mi je nekaj nagajal, tako da samo malo, ne vem, zakaj mi zdaj le... V redu je, lahko... Povezava nagaja in ne morem deliti ekrana. Dobro te slišimo. Samo več ekrana ne morem deliti, bom poskušal še enkrat. Jaz bi rad samo medtem, ko čakam predstavitev, bi samo rad to povedal, da bom 11.45 žal moral zapustiti konferenco, ker urejujemo neko urgentno zadevo v Bruslju za eno od naših ministrstv in je žal tako naneslo, da moram zapustiti, drugače bi konferenco po urniku končali 11.30, ampak ker se bo zgleda malo zavleklo, bili so res zanimivi govori, nisem hotel prekinjati govorcev. In tako da bo potem kolegica Ferlinc Maja prevzela vodenje konference, če ne bo končana do 11.45. Tako da jaz sem upravičujem za to zadevo, no, ampak bomo seveda speljali stvar tako, kot je treba do konca in vas lepo pozdravljam. Bom pa seveda tukaj še do 11.45, samo za vsak slučaj, če se zadeva zavleče. Petra, izvoli, zdaj pa vidimo odlično tvojo predstavitev, tako da izvoli. Na unmute, če lahko. Ampak te ne slišimo. Se me sliši? Zdaj pa slišimo, ja. Zdaj pa slišimo, ja. Pa mogoče lahko predstavitev povečaš. Ok, prej bila. Ja, bom, samo sekundu. Ok. Se vidi zdaj? Ja, super, evo izvoli. Hvala lepa. Zdaj, jaz bom danes govorila o neki temi že iz naslova, se vidi, ki mogoče ni najbolj priljubljena v zdravstvu ali pa se je vsaj malo prijela neka taka negativna konotacija.
V bistvu je pa to, s čimer se ekonomisti ukvarjamo, ne, in vprašanje učinkovitosti v ozadju praktično vseh elementov, s katerimi morajo ljudje, ki se z zdravstvom ukvarjajo vsak dan živeti. Se pravi, vprašanja, ali imamo vratarstvo obvezno, ali ga finančno stimuliramo, ne, vprašanja, zakaj je treba včasih greniti izvajalcem življenje z kompliciranimi obračunskimi modeli za RSPP, zakaj jim raje pokrijemo stroškov, če so tako ali tako javni zavodi, vsa ta vprašanja ali pa vsi ti elementi imajo v bistvu zelo jasne ekonomske razloge in jih je tudi seveda treba, če hočemo dobro koordinirati zdravstveni sistem, poznati. Zdaj, kaj je ta ekonomski razlog v ozadju vseh teh elementov zdravstvenih sistemov? Ta razlog je v bistvu povezan z obstojem področja ekonomike, z obstojem ekonomistov kot stroke. Ne. Mi se namreč ukvarjamo seveda z učinkovitostjo, če bi jaz včasih pohecam v razredu, ne, če bi živeli v nebesih, ekonomistov seveda kot poklica, kot stroke ne bi bilo, ker pa imamo omejene vire, potrebe so pa seveda vedno večje, ne. Je naša naloga, da se ukvarjamo s temi vprašanji, kako seveda s tem, kar imamo, narediti čim več. Zdaj, v zvezi z učinkovitostjo, tisti, ki smo ekonomisti, imamo dostkrat malo frustracija, ne, ker smo veliko krat narobe razumljeni. Ne. Prvi izziv je ta, ne, da seveda lahko učinkovitost razumemo zelo ozko ali pa zelo široko. No in običajno, ko govorimo o učinkovitosti, nam pripisuje ta ozek pogled. Ne. Mi imamo v zdravstvu omejene proizvodne dejavnike, da se veliko pogovarjamo o tem, da imamo manko kadrov, da je problem oprema in tako naprej. Seveda s temi viri, ki jih imamo, mi lahko zagotavljamo zdravstvene dobrine in učinkovitost lahko v tem zelo ozkem odnosu opazujemo. A ne? Mi želimo s čim manjšo porabo resursov te dobrine seveda zagotoviti pacijentom. Širše pa seveda mi lahko gledamo na to, kar v zdravstvu želimo doseči tudi tako, da seveda nas zanima, kaj s temi viri dosegamo z vidika zdravstvenih izidov pacijentov. Pa še v bistvu lahko širše pogledamo na cilj, ne, zdravstvene dejavnosti. Na koncu seveda je tudi pomembno, kako dosežene izide vrednotimo pacijenti. Ti odnosi so seveda zelo kompleksni, ampak ne bomo v podrobnostih, za mene je ključno to sporočilo, ne, da seveda mi učinkovitost, ne, ekonomisti ne razumemo tako zelo ozko, naša naloga ni samo ta, da za vsako ceno znižujemo stroške, ampak da seveda z danimi viri na koncu seveda maksimiziramo korist uporabnikov, torej pacijentov. To je ena dilema, ki jo, ena frustracija, ki jo veliko krat čutimo, ne, ko diskutirajo, ko diskutirajo ljudje v naši vlogi. Druga frustracija je pa seveda ta, ne, da če si zdravstveni ekonomist, je uresničevanje načela učinkovitosti, ne, v bistvu povezano, velikokrat tudi podrejeno, ne, nekim drugim načelom, ki jih tudi v zdravstvu uresničujemo. Eno ključnih je recimo solidarnost. Ne, ne bom veliko o teh pojmih govorila, mogoče samo en poudarek. Ta pojem je velikokrat solidarnosti, namreč narobe razumljen v našem zdravstvu. Ne, mi, ko govorimo o solidarnosti, velikokrat mislimo samo dohodkovno solidarnost, kar pa seveda ne drži. Solidarnosti je več oblik, ključna je seveda solidarnost med bolnimi in zdravimi. Mogoče čisto na kratko, da ne zgubim preveč časa. Ne. Zdaj, ko smo v predvolilnem času, znova diskutiramo o vlogi dopolnilnih zavarovanj, ne, in velikokrat je argument, ne, da je treba to področje urediti ta, da je nepravično, nesolidarno, ne, da plačujemo vsi enak znesek. Dejstvo je, da pri prostovoljnih zavarovanjih ni dohodkovne solidarnosti, vse druge, ali pa ključne druge pa so, ne, med bolnim, zdravim, med ženskimi, moškimi so pa solidarnosti zagotovo uresničene, ne, ker mi premije, ki jo plačujemo, ne dobimo povrnene na koncu leta, če seveda nismo zboleli. Ne. Poleg solidarnosti je seveda ključno načelo, ki ga želimo uresničevati, tudi dostopnost, pa seveda kakovost. In problem, ki ga ekonomiramo, ne, je seveda ta, da uresničevanje teh drugih načel velikokrat pomeni, da je seveda treba žrtvovati tudi nekaj učinkovitosti. In za nas je ključno v zdravstvenem sistemu to vprašanje, ne, kako ta načela solidarnosti, dostopnosti in tako naprej uresničevati, da ne bi imeli prevelikih izgub učinkovitosti. Zdaj, če čisto na hitro ilustriram ne, ta trade-off, kot angliško rečemo, med temi načeli, če opazujemo uresničevanje načela solidarnosti, ne, malo sem že nakazala, da določene oblike solidarnosti seveda mi že uresničujemo preko prostovoljnih zdravstvenih zavarovanj in tam ne rabite vloge države, ne, prostovoljne zdravstvene zavarovanje nastajajo na trgu med seveda nami, ki si
želimo razreševati problem negotovosti. Ampak vsi vemo, da seveda sta pri prostovoljnih zavarovanjih dva problema. Prvič, nikoli nismo vsi vključeni, drugič pa seveda ne uresničuje čisto vseh tipov solidarnosti, prvenstva. Dohodkovne solidarnosti. Tako da dogovora, če želimo solidarnost obnavljati, potrebujemo kolektivno financiranje. Ne? Moramo narediti to sodelovanje med ljudmi, da si pomagamo ne, pri pokrivanju zdravstvenih izdatkov obvezno. Zdaj, ni solidarnost edini razlog za kolektivno financiranje. Ne? Ekonomisti veliko krat izpostavljamo tudi tržne nepopolnosti. Mi vemo, da trg ne deluje vedno popolno, imate monopole, veliko jih je v zdravstvu. Primer cepljanja ne, sodi pri nas v naši stroki pod tržne nepopolnosti med eksternalije, ne, ker če se cepam jaz, nimam koristi od cepljenja, samo jaz, ampak tudi ostali, pri katerih se zmanjša verjetnost, da seveda zbolijo. Ne. In v takih primerih seveda trg ne deluje najbolje, zato ker ne, ljudje v takih primerih malo računajo na to, da se bodo zaščitili ostali, pa se potem njim ni treba in vsi vemo seveda, do česa to vodi, kar je lepo pokazala tudi pandemija. Pa da nisem predolga. Ne. Kadar mi uvajamo kolektivno financiranje, mi v bistvu nakupno odločitev prepustimo nekomu drugemu. Mi nismo več uporabniki tisti, ki se odločamo, katere storitve bodo na voljo, ampak to nakupno odločitev prepustimo ZZZS-ju, ki definira košarico, ne, zdravstveno košarico, do katere smo upravičeni, kar je seveda plus z vidika uresničevanja solidarnosti, ampak vodi pa do nekih novih problemov, na katere pa ne smemo pozabiti. Ne. Mi zgubimo v takih razmerah, ko se zdravstvo kolektivno financira, občutek za proračunsko omejitev. Ne zavedamo se, je več, kar seveda vpliva na to, kako se obnašamo. In se obnašamo racionalno, temu mi rečemo moralno tveganje. In v vsakem zdravstvenem sistemu zato v bistvu mi rabimo upeljati neke nove elemente, da ne, za voljo doseganja solidarnosti vendar ne žrtvujemo učinkovitosti preveč. In tukaj uporabljamo finančne spodbude, doplačila in podobno, da signaliziramo uporabnikom, da storitve niso zaston, pa seveda tudi ne finančne spodbude. Zelo pomembno je tudi pri finančnih spodbudah, da ne pretiravamo, ne, ker če so previsoke, potem pa lahko načnemo temeljni, ne, temeljno načelo, ki smo ga že v štartu začeli uresničevati, to je solidarnost. Če na kratko pokomentiram, kje smo v Sloveniji. Ne, mi uporabljamo doplačila, ampak te vloge, ne, racionalizacije na strani povpraševanja ne igrajo zato, ker so zavarovani. Pa ne bom več o tem diskutirala, ker lahko dve uri na to temo razpravljamo. Ne. Zdaj, če finančne spodbude pa nas niso ključne za to, obvladujemo problem moralnega tveganja, potem rabimo vratarstvo, gatekeeping angliško, to je pri nas funkcija primarnega zdravstva, mi brez ne, napotnice ne moremo do specialista in mi rabimo ta sistem, ta, to vratarstvo, zato da seveda obvladujemo zdravstvene izdatke in jaz mislim, da se seveda glede na razmere, ki jih imamo, vsi lahko strinjamo, da pravzaprav že opazujemo, da je vratarstvo pri nas načeto. Zdaj, ne, tisto, kar je pa pogosto napačno razumljeno, ne, ta vroča tema čakalnih dob, ne, če ti na strani povpraševanja v bistvu ne uporabljaš finančnih spodbud, če ti razpada vratarstvo, potem ti pravzaprav ostane samo najbolj groba spodbuda na strani povpraševanja, mehanizem, s katero obvladuješ stran povpraševanja, to so čakalne dobe. In mi pozabljamo, ne, da za čakalne dobe ni en sam razlog. Mi veliko krat govorimo, da je premalo denarja in da so zato čakalne dobe, v bistvu je razlogov za čakalne dobe. Premalo denarja, lahko nimamo kapacitet, čeprav denar je na voljo, lahko so kapacitete neizkoriščene. Zelo pomembno je lahko tudi to, ne, da plačnik morda ne načrtuje dobro sestave košarice, ne, glede na potrebe. Mi imamo lahko košarice storitve, ki jih ljudje ne rabijo, v takšni meri tiste, ki so pa seveda glede na spremenjene demografske trende in breme kroničnih bolezni, tiste so pa seveda lahko zagotovljene v preniskem obsegu. No je seveda eden od pomembnih razlogov za čakalne dobe tudi to, o čemer sem zdaj govorila. Če ti ne uporabiš drugih mehanizmov za obvladovanje izgub učinkovitosti na strani povpraševanja, potem seveda ostane samo čakalne dobe. Ne? Tako da v zvezi z košarico dobrina, ne, en poudarek še, ne, vloga plačnika, vloga ZZZS-ja, kateremu smo mi seveda prepustili nakupno vlogo, je zagotovo ta, da pazi na strukturo te košarice, da jo usklajuje s potrebami, da se pravzaprav sploh spremljajo in analizirajo potrebe. Zelo pomembno je pa tudi nekaj. Ne? Če smo mi prepustili ZZZS-ju vlogo kupca, on se namesto nas odloča, kaj v košarici bo,
je seveda tudi zelo pomembno, da so te odločitve transparentne in da so seveda tudi osnovane na nekih dokazih in tu imajo zelo pomembno vlogo ekonomske evalvacije. Ne. Zelo tak preprost slajd, ne, kjer prikazujem razpoložljiva sredstva, ki jih imamo za zdravstvo z dolžino knjižne police, mi damo za zdravstvo dobre 4 milijarde evrov, okrog 3 milijarde je kolektivnega financiranja. Ne? In zdaj seveda, na to omejeno polico, ne, toliko je košarica lahko velika, je potem treba seveda uvrstiti različne zdravstvene dobrine. Ne? In tu je zelo pomembno vprašanje, da seveda znamo povedati in znamo pokazati, ko investiramo v zdravstvo ali pa ko neko obstoječo tehnologijo nadomeščamo znova, ne, kakšen učinek na enoto vložka mi dosegamo. Ne? Zdaj, tere ekonomske evalvacije se uporabljajo, ni nič posebnega, jaz o teh metodah ne bom govorila, to so povsem uveljavljeni pristopi, ki jih uporabljamo že vrsto let. Zdaj, kaj so pri nas izzivi? To je pri nas področje, ki je zagotovljeno neustrezno razvito. Imamo vsaj za področje investicij iz proračuna, metodologijo dorečeno, tisti, ki se malo spoznate na to področje, veste, da je treba pripraviti analizo dobrobiti in stroškov. Za financiranje zdravil, za vključevanje inovativnih zdravil v financiranje strani ZZZS je tudi metodologija opredeljena, ne? Za druga področja pa bistveno manj. Ne? In en pomemben vidik je tudi ta, ne? Da naj bi se te analize, ne, teoretsko delale z družbenega vidika, ker zdravstvo, ne, povzroča tako neposredne kot posredne stroške. Včeraj sem imela neko prezentacijo na ZZZS, ne? In na ZZZS-ju se zadnja leta bistveno več ukvarjajo tudi s temi posrednimi stroški, ki ne nastanejo direktno v zdravstvu, ampak tudi izven, ne? In taki stroški, ki nastanejo izven zdravstva, so recimo stroški bolniškega staleža, ne, stroški sploh neaktivnosti, prezgodnega upokojevanja in tako naprej. In en tak preskok, ne, se kaže seveda na področju ekonomskih evalvacij, da je treba upoštevati tudi družbeni vidik. Zelo pomembna stvar, ne, ki jo pa seveda potrebujemo, je pa dobro merjenje stroškov in učinkov na ravni bolnikov, zato da lahko takšne odločitve, kaj je racionalno dati v košarico, seveda podpremo. Brez podrobnejše debate lahko seveda se strinjamo, da tudi merjenje stroškov po učinkov na ravni pacijentov je neko področje, ki je v Sloveniji še neustrezno razvito. Zdaj, malo sem se dotaknila tega, kaj v košarico umešča plačnika, ne? Ampak tudi, če se zagotovi denar za neke zdravstvene storitve, je potem seveda zelo pomembno tudi to, da se zagotovijo kapacitete, da imate izvajalce, ki seveda te storitve tudi zagotovijo. Ne? In za izvajalce v zdravstvu je zelo pomembno, da seveda jim potem količinske cilje postavimo. Za tiste stvari, ki smo jih dali v košarico, je treba zagotoviti tudi zmožnosti, kapacitete, ne? Da so dejansko ponujene. Ne? Zdaj, za nas ekonomiste so taki izvajalci, ki jim nekdo določi količinski cilj, v bistvu že neprofitni izvajalci. Profit je tudi en pojem, ki ga malo ne radi slišimo v zdravstvu, govorimo raje o presežku prihodkov nad odhodki, kar seveda ni nič drugega kot profit. Ampak in veliko, ne, ko govorimo o neprofitnih izvajalcih, ta profit narobe razumemo. Seveda imajo lahko neprofitni izvajalci profit. Tisto, kar je pomembno, je, da z regulacijo cen seveda onemogočamo monopolne dobičke. Lahko bi vključili normalne dobičke, ne, torej nek znesek v ceni, ki omogoča investicije pa obnovo recimo dotrajane opreme izvajalcem, pa nas ta normalni profitni del cene, zato ker seveda te investicije velike financiramo iz državnega proračuna. Nečesa, kar pa ne moraš seveda ti preprečati, pa ekstra profita. Ne. Če pri priznani ceni nekateri izvajalci delajo boljše od ostalih, ne, potem seveda jim nekaj pri danih prihodkih in manjših stroških profita seveda ostane. Ne. Tako da, za nas ekonomiste je že to, ne, neprofitni izvajalec, ki ima določeno torej, količino, pa izvajalec, ki mu reguliraš cene, seveda pa lahko dodatno tudi omejiš, kaj lahko ti izvajalci z dobičkom počnejo. Za večino izvajalcev se seveda želi, da se ta dobiček reinvestira. Zdaj, ne, spet, mi dosežemo s takšnimi izvajalci to, kar želimo, da ljudje dobijo storitve, ne, po potrebah, da reguliramo tržne nepopolnosti, ampak če ne reguliramo cen na pravi način, nastaja spet lahko neučinkovitost. Velikrat beremo lahko mnenja zdravnikov, ne, zakaj nas smatrajo z raznimi obračunskimi modeli, enostavno ne nam pokrijejo stroške, ne, stroške plač, materijala in tako naprej. Mislim, da je vsem jasno, ne, da če bi stroške dobili krite izvajalci, potem bi bili ti stroški seveda višji kot so. Ne. No in v zdravstvu so se seveda uveljavili normalni mehanizmi, s katerimi mi obvladujemo, ne, izgube neučinkovitosti in to so
različni obračunski modeli. Temeljni recimo je plačevanje po SPP-jih. Plačevanje po SPP-jih ima v sebi, teoretsko, vgrajeno spodbudo za učinkovitost. Ne. Zelo pomembno je pa še nekaj, da seveda, če ti vgradiš neke spodbude v obračunske modele, potem mora to spodbudo nekdo čutiti. Zdaj, če malo pokomentiram nekaj izzivov, ki jih imamo v Sloveniji. Zdaj, imamo izvajalce, ki jim določamo količinske cilje in ti izvajalci predstavljajo našo mrežo izvajalcev. Eno veliko nerazumevanje imamo v Sloveniji, ker običajno govorimo o javni mreži na eni strani, pa zasebni mreži na drugi strani. Ta razdelitev ni pravilna. Mi imamo javno mrežo na eni strani, pa tržno mrežo na drugi strani. To, a so izvajalci del javne mreže ali ne, nima nobene veze z njihovo lastnino. Lahko so v državni lasti, lahko so v zasebni lasti. Javna mreža je definirana z javnimi viri financiranja. Če so pa seveda viri financiranja zasebni, gre pa za delovanje po povsem tržnih principih. In v bistvu so lahko državni izvajalci ali pa zasebni izvajalci v eni ali drugi mreži. Ne? Kar se plačilnih modelov tiče, tisti, ki to področje poznate, veste, mislim, da je tudi direktor UKC to izpostavil, ne? Pri nas se ne ažurirajo redno, veliko krat nimajo nobene povezave z realnimi cenami. SPP-ji teoretsko bi morali biti seveda nastavljeni glede na povprečno učinkovite izvajalce v Sloveniji, zato da lahko tisti, ki so boljši in učinkovitejši, v bistvu so delno tudi nagrajeni. Ne, to je tudi spodbuda za to, da te spremembe uvajajo. Ne. Pri nas, recimo pri SPP-jih, za katere v bistvu damo največji del denarja v zdravstvo, v bolnišnici take, kakršni je tudi seveda UKC. Mi smo jih uvedli leta 2004, še vedno uporabljamo avstralske uteži, torej razmerja med stroški iz Avstralije, ne pa naših. Tako da se vračam nazaj na tisti pomislek, da je seveda treba spremljati stroške na ravni pacijentov. Neka tema, ki je tudi vedno nehvaležna. In en problem je še, da, jaz razumem stališče zdravnikov, ko pravijo, da ne vejo, zakaj jih seveda plačnik v navednicah gnjavi z kompliciranimi obračunskimi modeli, zakaj jih to obremenjuje, zato ker seveda spodbude, ki so vgrajene v te obračunske modele, ne delujejo na tiste, ki so seveda odločitve sprejela. Ne? Zrasti pa javnih zavodih, sami veste, da nosilce sprememb, ne morete nagraditi, ker so seveda zelo ker je zelo rigiden plačni sistem. Imate pa seveda pri zasebnikih, se je pa to spremenili, pri koncesionarjih, ki delujejo v javni mreži, smo pa leta 2019 zakonodajo spremenili tako, da z ekstra profitom, ki ga seveda ustvarjajo, pa lahko oni svobodno je razpolagajo. Ne. Tako da pri recimo koncesionarjih, smo to spodbudo okrepili, nismo pa te spodbude okrepili znotraj državnih izvajalcev. V zvezi z mrežo. Ne? Še en poudarek in ta poudarek seveda se nanaša, spomenite se na tiste moja načela, ne? Imamo učinkovitost, ta je lahko v konfliktu z ostalimi načelja. Ne? V konfliktu je solidarnost in učinkovitost, upam, da ste razumeli zato, ker ljudje zgubimo občutek za proračunsko omejitev in seveda potem drugače ravnamo, a ne? Smo manj racionalni. Če pa recimo vzamete dostopnost, ne? Je pa razumljivo nekaj, ne, da večja dostopnost na žalost pomeni izgube učinkovitosti. Ne, ker če imate bolj dostopne vse tipe izvajalcev, je seveda izkoriščenost zmogljivosti manjša, kar pomeni, da je strošek teh zmogljivosti na pacienta višji in so tudi cene višje. Ne. Tako da zelo pomembno je, da ko v bistvu zasnuješ javno mrežo z željo po dostopnosti, da vendarle razmišljaš, ne, kje je dostopnost upravičena, kje pa je vendarle doseganje optimalne velikosti pomembneje. Ne. In zdaj, kje smo v Sloveniji, ne, pri nas smo, kar se tiče prenove ali pa reorganizacije javne mreže, zelo rigidni. Zavedamo se sicer, da specializacija povečuje vlogo doseganja optimalne velikosti, ampak prav velikih dosežkov ali pa napredkov na tem področju še nismo dosegali. In čeprav vse o tem pogovarjamo, smo po mojo oceni premalo pripravljeni na to, da se pravzaprav oblikujejo ne samo mreže nacionalne, ampak da se seveda oblikujejo v Evropi že transnacionalne zdravstvene mreže, kar je tudi povezano z naraščajočo specializacijo. Zdaj, na mesto zaključka, jaz sem poskusila natresti nekaj vprašanj, ki naslavljajo to našo nalogo, ne, da je treba zmanjšati izgube učinkovitosti in hkrati seveda vseeno dosegati druga temeljna načela v zdravstvenem varstvu. Meni se to zdijo bistveno bolj relevantna vprašanja za predvolilno soočanje, ne, kot se zdaj samo ukinjanje doplačil, ki so predmet dopolnilnega zavarovanja, korupcija, dvoživke in tako naprej. Torej, marsikaj bi se dalo narediti,
že v okviru obstoječega zdravstvenega sistema. Hvala lepa. Ne slišimo vas. Ne slišimo. Ja, izredno prisotna dr. Petra Dušinič Bonča, hvala za to odlično predstavitev, zelo nazorno, kako bi lahko res manjši pomenil v okviru obstoječega sistema. Politične teme so vedno širše in seveda populistične in tako naprej, tako da kako bi rekel, težko to primerjamo. Ne? Imamo kakšno vprašanje morda iz občinstva? Nimamo. Bomo prezentacijo pa dobili lahko na razpolago, ne? Tako da bomo potem tudi obesili na našo internetno stran kot običajno. In kot veste, tudi se snema ta naša konferenca, tako da kdor lahko potem ga še kaj dodatno zanima, se lahko kasneje pogleda spet prek naše internetne strani oziroma našega homepage-a. Dobro, če ni vprašanj, bi se lepo zahvalil. Petra, hvala lepa res za učinkovito in zelo nazorno prezentacijo. Potem pojmo kar na zadnjega predavatelja, dostopen in zdržen javni zdravstveni sistem. Tukaj je magister Simon Vidmar, predstavnik zdravstvene zavarovalnice Triglav in sicer član uprave. Izvolite. Se slišimo. Če ta vidik malo predstavimo, ne, tako da smo res nekako vsestranski na tem današnjem srečanju. Izvolite. Dobar dan, se slišimo. Ja. Mogoče lahko povečate tole predstavitev, tako super. Super. Ja, se sem imel malo težav, ki mi je zginil ta komandni modul za videokonferenco. Ja, jaz bom pa zdaj še malo ozrl tudi na ta del, mogoče političen, predvsem pa vsebinski, ne, mislim, politično je itak zmeraj povezan, ker spremembe v zdravstvenem sistemu so zmeraj zelo pomembna politična debata in tako da zdaj, ko smo v tem času pred volitvami, jasno se to tudi še dodatno izpostavlja in večinoma, kot je gospa Dušenovič, oziroma dr. Dušenovič rekla, ponavadi se začne zmeraj z ukinitvijo dopolnilnega zavarovanja, jaz bi se pa vseeno želel kljub vsemu postaviti en korak nazaj, ker jasno je, da se vsi zavedamo, da je zdravstvena reforma nujna in potrebna. To se pogovarjamo že vsaj zadnjih 20 let oziroma še več, pa poskusov je bilo ogromno, izvedbe pa žal zaenkrat še nobene očitne. Ne? Vsi v Sloveniji čutimo probleme zdravstvenega sistema in zato je verjetno najprej potrebno doseči nek konsens in se dogovoriti, da je projekt prenove zdravstvenega sistema večji od enega političnega mandata. Se pravi, sprememb se ne da doseči v 4 letih, da bojo take, ki bojo držale dalj časa. In zato je tukaj verjetno ena iz pomembnih izhodišč že to, da se vse stranke poenotijo in si na tem področju, bom rekel, mogoče niti ne nagajajo, ampak vsi stremijo k istemu pogledu na zdravstveni sistem. Vemo, da je sama COVID kriza še dodatno poglobila težave zdravstvenega sistema. Videli smo tudi, kaj je dr. Filip povedal glede v bistvu skrajšanja življenjske dobe v tem post-covidnem času, oziroma kot posledica covidnega časa. In vsi smo zaznali oziroma začutili, da se v tem času bistveno teže dostopalo do storitev. In jasno, dosegli smo pa tudi določene tehnične preboje, ali je to dobro ali slabo, telemedicina se je bistveno povečala, tudi sami smo našim strankam pa tudi širše ponudili možnost brezplačnih zdravstvenih nasvetov v svem obdobju krize, ker smo pač zaslutili, da je pač ta omejen dostop bil zelo velik problem. Kaj si vsi državljani Slovenije želimo je to, da bi imeli neoviran dostop do kakovostnih zdravstvenih storitev. In tega si želimo za vse državljane te države oziroma za vse, ki prebivamo na tem področju. In več mojih predhodnikov se je že taj delno ozrlo tudi na to, da zaradi vseh
faktorjev, ki, od katerih pač nismo, mislim, ki so neodvisni od trenutne situacije, se pravi, bistvena sprememba demografske slike, zaradi starjenja populacije, bistveno, mislim, posledično s tem tudi zmanjšanje števila ljudi delovno aktivnih, ki nosijo praviloma bistveni delež pri zagotavljanju sredstev potrebnih za financiranje zdravstvenega sistema. Vemo namreč, da, da večina, mislim, vsaj slovenski sistem deluje po, po čistem principu PSG, se pravi, kar zberemo v tem letu, bomo v tem letu praviloma v večini porabili in nimamo neke dolgo, nekega dolgoročnega horizonta, s katerimi bi, bi postavili to financiranje zdravstvenega sistema v nek drugi okvir. Tudi drugi viri, ki jih ta se pretežno omenja, se pravi neki novi davki ali pa povečani prispevki, so vsi tipično s takih s kratkoročnim horizontom. Za finančno stabilnost in zravnavo zdravstvenega sistema pa bomo potrebovali tudi neke dolgoročne še vire in tukaj ponavadi lahko del teh virov poiščemo tudi v v prostovoljnih oziroma privatnih zdravstvenih zavarovanjih. Jasno je tudi, da, da vseh stvari vnaprej ne moramo napovedati in da, da na, na trenutno odločitev vplivajo tudi razne preko nesreče oziroma če celo gospodarske krize tako imenujemo ali pa pandemijo, ki smo jo spoznali. Ne? Tako da, da je tudi se zelo lahko strinjati z Hujevo ugotovitvijo, da je premišljeno zdravstveno zavarovanje ena izmed načinov, ki blaži negotovost posameznika v, zaradi sprememb, ki nastanejo s poslabšanjem zdravstvenega stanja in da, da se na ta način zagotavljajo sredstva za finančno stabilnost in ohranjanje zdravja. Kaj je za Slovenijo značilno, je pač, da v deležu financiranja v Sloveniji pretežni del sredstva za zdravstvo pomenijo prispevki za socialno varnost, za socialno varnost, pravi to, kar se plačuje iz in na plača. Dejstvo je tudi, da, da, da je zelo težko poiskati dodatne davčne vire, ker se trenutno porabljajo za druge, druge namene in povečanje izdatkov iz davčnih virov za zdravstvo ob nespremenjenih davkih, seveda, oziroma nespremenjenih deležu pobranih davkov, je potrebno na drugih dejavnostih zmanjšati. Ne. Se pravi, bo treba tako ali drugače zagotoviti neke dodatne vire, kot sem že parkrat omenil, ne, dodatna zdravstvena zavarovanja so tudi en izmed teh dodatnih virov. Vemo, da si želimo zdravstveno reformo. Zato mi kot subjekt, ki deluje v financiranju zdravstvenih storitev, postavljamo določene teze, preko katerih želimo vplivati na to, kako se bo financiranje v zdravstvenem sistemu spremenilo. Večkrat sem že omenil, da potrebujemo različne vire financiranja, ki zagotavljajo stabilnost zdravstvenega sistema, s katerimi ne bomo dodatno obremenjevali javnih financ in delodajalcev in ki bodo omogočili tudi dodatne investicije v zdravstveni sistem, tudi spet iz drugih virov, ker vemo, da veliko večino investicij v zdravstvene kapacitete v Sloveniji predstavljajo javne investicije. Ne. Zakaj vidimo, da je zdravstvena iniciativa, zakaj mislimo, da zdravstvena iniciativa lahko učinkovito nadgrajuje zdravstveni sistem? Gre za to, da bi radi dosegli, da se zdravstveno zavarovanje izključi iz bonitet, ki so jih danes delavci oziroma deležni zaradi tega, ker se premija, ki jo delodajalec lahko plačuje za zdravstveno zavarovanje, tretira kot vsak drugi prihodek. Prav tako mislimo, da, da z našim znanjem in investicijami ter projekti, ki jih imamo na področju inovacije v zdravstvu, digitalizaciji, pomagamo pri bolj kvalitetnem izvajanju storitev in posledično zaradi tega tudi cenejšem izvajanju nekaterih storitev, tako da ostane denar za
za mogoče bolj, mislim, da ostane več generacije izvedbo samih storitev. Prav tako želimo delovati pri razvoju organizacij in izvedbi preventivnih programov, s katerimi se izboljša splošno zdravje prebivalstva in na ta način se v bistvu potrebe po financiranju zdravstvenih storitev lahko tudi omejujejo. Kaj želimo doseči je predvsem da s tem, da se poveča dostopnost zdravstvenih storitev, da se izboljša možnost izbire izvajalca posamezne zdravstvene storitve, da se posameznik ne obremenjuje s finančnimi obremenitvami, ki izhajajo neposredno z izgubo zdravja, se pravi, želimo spremeniti del, ki se danes financira skozi samoplačništvo v razne oblike zdravstvenih zavarovanj, ki pomenijo vse tiste solidarnosti, o katerih je profesor Bonča že govorila. In to na ta način se seveda dosega tudi določen del solidarnosti. Zavarovalnice se v naših produktih prizadevamo, da smo aktivni kupci zdravstvenih storitev, se pravi, da se z izvajalci pogovarjamo, kako doseči ugodnejše cene, boljše načine izvedbe samih storitev in na ta način, ker je financiranje jasno, se lahko ureja poslovanje samih izvajalcev, želimo pa pomagati tudi s tistimi projekti, ki sem jih omenil v tem drugem stebru, če mu tako rečem, pomagati v samih ekosistemih zdravja s tem, da se izboljšujejo procesi. Mogoče še za zaključek nekaj številk in da se malo tudi pohvalimo, kaj smo v vseh teh 20 letih, kar se ukvarjamo z zdravstvenimi zavarovanji, dosegli. Imamo 460 tisoč zavarovancev na dopolnilnih zdravstvenih zavarovanjih, na kar smo pa še posebej ponosni, pa je 120 tisoč zavarovancev v dodatnih zdravstvenih zavarovanjih. Tukaj poznamo zelo različne vrste zavarovanj, ki so od teh najbolj preprostih, kot je zdravstveni nasvet, kjer je možnost klica za nasvet zaradi določenega zdravstvenega stanja, pa do bolj kompleksnih, kot specialistične obravnave, operacije, ter tudi zavarovanje zob. Sodelujemo mimo, če tukaj govorimo v teh dodatnih zdravstvenih zavarovanjih, več kot 450 izvajalcev zdravstvenih storitev v Sloveniji in opravili smo več kot 230 tisoč kontaktov z našimi zavarovanci, neposrednih kontaktov. Večina teh je bila po telefonu, bistveno manjši del tukaj predstavlja neka pisna komunikacija. Še mogoče, kako nas vidijo naše stranke. Tukaj govorimo o cenah, po lestvici ocen od 1 do 5 in vidimo, da smo pri našem delu kar uspešni in se trudimo, da bi vse te zadeve še nadalje razvijali in našim strankam omogočili skupaj z našimi partnerji, izvajalci zdravstvenih storitev in ostalih storitev, čim boljše in čim bolj ugodne zdravstvene storitve. Jaz bi s tem končal, ker smo že tako nasplošno malo presegli čas, pa če je kakšno vprašanje, sem seveda tukaj še odgovoriti. Najlepša hvala, magister Vidmar. Torej, moje ime je Maja Ferlinc in bom zdaj v teh zadnjih minutah nadomestila dr. Veselinoviča, ki je žal moral iti na en sestanek. Tako kot ste dejali, ja, res smo malo presegli čas. V četu nimamo zaenkrat dobenih vprašanj, vendarle pa smo dobili za vas, gospod Vidmar, 3 vprašanja že prej po e-mailu. In če dovolite, bi vam kar prebrala vsa 3 in če boste lahko, bi vas prosila, da jih odgovorite. Prvo vprašanje je, kakšen je lahko prispevek zavarovalnice Triglav, zdravstvene zavarovalnice, pri zagotavljanju dolgoročne stabilnosti financiranja zdravstvenega sistema v Sloveniji. Potem drugo vprašanje od gospoda piše, da je zasledil, da v Triglavu zdravstveni zavarovalnici ne podpirate samoplačništva, ki pa na prvi pogled izgleda kot enostavna rešitev. In pa tretje vprašanje, če bi bila kolektivna prostovoljna zdravstvena zavarovanja tretirana kot davčna olajšava, tako kot predlagate, in ne boniteta kot sedaj, kaj bi to pomenilo na nivoju države?
vas prosila mogoče za en kratek odgovor na ta tri vprašanja. Bom poskušal kar v okviru enega odgovora na vse skupaj. Hvala. Govoriti. Ja, želja zavarovalnic je, da oblikujejo produkte, ki so dolgoročnejši. Se pravi, na ta način, tisto, kar sem prej v samem predavanju omenil, želimo si, da zdravje ni odvisno od trenutne gospodarske situacije, če temu tako rečemo. Ne? In v okviru tega smo ugotovili, da je skozi kolektivna zdravstvena zavarovanja v bistvu najlažji zajem širše množice zavarovancev, ki pa in ker je ta množica tako širša, se aktuarske metode, ki praviloma ocenjujejo posameznika, v bistvu uporabljajo na drugačen način in se na ta način zagotavlja bistveno nižjo premijo, ker zajamemo pač širši bazen ljudi, ki imajo različna zdravstvena stanja. Na ta način se omogoča tudi vključevanje ljudi, ki so že, imajo že zatečena zdravstvena stanja, kar praviloma pri individualnih zavarovanjih ni mogoče. Zakaj mislimo, da je to širše pomembno? Tudi zaradi tega, ker se praviloma podjetja, ki so se odločila za kolektivna zavarovanja, na ta način v bistvu zmanjšujejo absentizem. Vemo, da v Sloveniji je velik problem, ki je povezan s čakalnimi domami, to so bolniške, ki pomenijo v bistvu samo čakanje na to, da se zdravstvena storitev lahko izvede. In na ta način, ko omogočimo, da nekdo pride do storitve prej, omogočimo delodajalcu, da se to seveda da, ne, da se prej vrne v delovni proces in ta način se zmanjšujejo tako bolniške odsotnosti kot potrebe po nekih nadomestnih delavcih in to, kjer je največji strošek, kako sploh usposobiti delavca, da tako delo lahko prevzame. Ne? Zdaj pa, no, še mogoče glede, mislim, izrad tega mislimo, da je davčna olajšava pač nekaj, kar bi pripomoglo k temu, da se razbremenjuje tudi javni del financiranja, ker tudi storitev, ki je plačena iz dodatnih zavarovanj, potem ni potrebe po plačilu iz javnih sredstev, ravno tako se pa s tem efektom, ki sem ga omenil, zmanjšuje delež izplačil, ki so povezani z bolniškimi. Upam, da sem odgovoril na vsa tri vprašanja. Mislim, da ja, najlepša hvala za ta celosten odgovor. Gledam tu na četu, ni dobenih vprašanj. Zdaj v bistvu tudi tisti prejšnji govorniki, mislim, da več niso z nami. Ne vem, mogoče še zadnja priložnost, če ima kdo kakšno vprašanje, se lahko samo odklopi mikrofon in kar vpraša. Če ne, bi se jaz želela zahvaliti v imenu Slovenskega gospodarskega in raziskovalnega združenja in vseh drugih soorganizatorjev v bistvu za vse prispevke, za vašo udeležbo. Mislim, da smo slišali veliko zelo različnih stališč, zelo različnih mnenj o zdravstvenem sistemu, zdravstveni politiki. Če mogoče lahko potegnem samo nekaj zaključkov, ki smo jih danes slišali, je to, da je slovenski zdravstveni sistem in zdravstvena politika vsekakor ima še nekaj manevrskega prostora za izboljšave. Potrebno je v bistvu povečati učinkovitost ob hkratnem upoštevanju kriterijev solidarnosti, dostopa in pa kakovosti. Poudaril je bil zelo velik pomen upoštevanja dognanj znanosti in iz različnih področij, iz različnih strok pri kreiranju zdravstvenih politik v Sloveniji. Slišali smo tudi, da imamo ljudje v skrbi za svoje zdravje velika pričakovanja od zdravstvenega sistema. Predvsem pa tudi smo slišali, da je večina prezgodnih smrti v Evropski uniji tudi posledica slabe sistemske skrbi na področju preventivnih aktivnosti. Zato so tudi pomembni ukrepi zmanjšanja škodljivosti, tako imenovani harm reduction, s katerimi se spodbuja neke alternativne pristope, alternativne in pa tudi dokazljivo učinkovite pristope in pa produkte, s katerimi nadomeščamo škodljiv življenjski slog z manj škodljivim. Tako da,
Kot je dejal gospod Veselinovič, vse prezentacije današnjega dogodka bodo na spletni strani Slovenskega gospodarskega in raziskovalnega združenja. Prav tako bomo potegnili še nekaj zaključkov z današnje konference in jih tudi objavili. Še enkrat hvala lepa vsem predavateljem in tudi vsem udeležencem za vašo udeležbo in zelo zanimivo razpravo. In vam tudi želim lepo popoldne. Nasvidenje.